Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, nocojšnji gost pa je Tomaž Erzar. Pogovarjala se bova pred velikonočnimi prazniki, zato nekako smo namenili ta podcast pogovoru o krščanskih vrednotah v sodobnem času, o sovražnosti in travmah pri Slovenci, o agresiji in nasilju, reševanju konfliktov in sprejemanju drugačnosti, o povezovanju in mostovih. In naj ga najprej predstavim. Tomaž Erzar je filozof, psihoterapevt in pedagog. Je redni profesor za zakonsko in družinsko terapijo na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani in koordinator doktorskega študija za področje zakonske in družinske terapije. Izdal je knjigi Slovo od Freuda in Duševne motnje, kot soavtor pa je sodeloval pri teoriji navezanosti in Med dvema ognjema. Poleg terapij vodi delavnice za preprečevanje nasilja, reševanje konfliktov in obvladovanje jeze. V zadnjem času raziskuje posledice povojne traumatizacije v slovenski družbi in proces odpuščanja. Dobrodošel, Tomaž. Zelo, zelo v veselje mi je, da se zopet srečava. S Tomažem sva skupaj študirala na fakulteti. Vmes je pa potem minilo desetletja, ko se nisva videla. Krajša desetletja. In sedaj zopet sediva eno ob drugem in sem ga vesela tudi iz tega vidika. Prvo za uvod, Tomaž, me zanima, kaj pomeni biti kristjan v sodobnem času. Če mi lahko to nekako osvetliš skozi svojo izkušnjo ali pa skozi izkušnjo kroga, v katerem pač ti živiš, deluješ, učiš. Mogoče za začetek na en taki splošni ravni. Se mi zdi, da to, kar krščanstvo prinaša že vrsto stoletij v različne kulture, je v zadnjem času, se mi zdi, tako prišlo bolj na površino. Mislim, da se zdaj dosti bolj, recimo, če gledamo eno začetek 20. stoletja, pa zdaj se ljudje dosti bolj zavedamo, da en vir objektivnega dobrega v bistvu potrebujemo. Se pravi, če gledamo pretekla stoletja, kjer je človek se boril za preživetje, v bistvu ni imel tega časa ali pa te varnosti, da bi razmišljal o tem, kaj meni daje življenje. Kam se jaz usmerjam, kaj imam od odnosov, kako polno živim. To je nemogoče narediti v razmerah, kjer so vojne, travme, kar bo še govorila, ne, ampak pa izselitve, pa migracije, pa ekonomsko preživetje. Je nemogoče se o tem spraševati, ker praktično dan tako nabit z bojem za preživetje. Z obstankom. Z obstankom. A ne, otroc služijo staršem, ker, a ne, in so že v potegnjeni v ta svet, sploh nima otroštva praktično. Se pravi, to, kar zdaj doživljamo, recimo zahodna družba zadnjih, rečemo, 70 let, je eno obdobje relativnega miru in seveda tukaj zdaj človek lahko se mečkan vpraša, sej živim, ne? Sej imam za jest in hlastam za raznimi ugodji in užitki, ampak to me ne napolne, to ni polno življenje. Se pravi, razmišljamo zdaj o ustvarjalnosti, razmišljamo o enem globokem stiku s sabo, s drugimi in jaz tukaj vidim, da je za krščanstvo, ali pa sploh vere, različne religije, veliko več prostora, kot ga je bilo prej. Preprosto zaradi tega, ker vera ni samo zdaj zatočišče, ne, tako kot pravijo, da pač v strelskih jarkih ni ateistov, pravijo zato, ker tam si vojaki molijo, ker tam veš, da človek te ne bo rešil, tam te lahko reši samo nekaj nadnaravnega, te lahko iz tistega bombardiranja ven potegne. Ne. Ampak to je tista vera, ja, ki je iz strahu, iz preživetja, iz tiste totalne nemoči. In to gotovo, da ima religija to, tam tudi eno mesto. Ampak poleg te tolažbe, ki jo nudi, recimo, ki jo nudijo religije, je seveda še to, da te usmerja, da te daje en model. Je neko objektivno dobro, ki ga lahko živimo, ki ga lahko ti živiš, ga lahko mi dva živa in naj jo nekam vodi, naj jo nekam usmerja. Lahko, Tomaž, ja, samo pojasniš to objektivno dobro, kaj to je, zajema. Z veselem, zato ker zato rečem objektivno, ne, ker tisto, kar mi mislimo, da je dobro, ne, to je dobro, kakor si ga jaz predstavljam, ali pa kakor ga jaz živim, je sicer čisto v redu, nič narobe, ampak se srečam z objektivnim dobrim takrat, kadar
Vodam en primer, recimo, kadar, recimo, da sem jaz žrtev nečesa, ene travme ali pa ene krivice. In zdaj, če mi ljudje nekaj dobrega naredijo v tistem obdobju, ko sem jaz žrtev in se doživljam kot žrtev, je to nekako razumljivo. Vse sem plačil za to, ker mi ljudje pridejo na sprot, so sočutni do mene, mi prinesejo hrano ali karkoli, jaz sem to svojim trpljenjem plačil. To je razumljiv, da nekaj dobrega si jaz zdaj zaslužim, se jih trpim. Nekaj drugega, in tukaj je ta dobro, je rekel, ena taka, ko bi rekel, na eni tehnici, ne, malo se izravna. Jaz sem v minusu, plede plus v redu. Ne? In temu bi se rekel, to je še vedno subjektivno dobro. To je tisto dobro, ki sem si ga jaz sam prislužil z trpljenjem in v bistvu tisto dobro, tako rekel, čest vzdržujem. Jaz ga omogočam. Objektivno dobro je pa takrat, kadar sem jaz storilc. Pa nekdo pride pa mi nekaj dobrega naredi. Takrat, ko si nič ne zaslužim, ko si nisem s trpljenjem prislužil sočutja, tolažbe, pa ne vem kakšnih socialnih pomoči, ampak sem storilc. Se tega zavedam, da sem nekaj hudo narobe, sem nekoga hudo prizadel iz lastne, mogoče šibkosti, ošabnosti, karkoli. In takrat mi nekdo nekaj dobrega je, tisti je pa objektivno dobro. Zato, ker tisti je pa prišlo ne, da bi ga jaz čemarkoli si ga odkupil ali pa se ga nekako čustveno kompenziral, ne, s svojim trpljenjem, ampak pride do mene tako, za stol. Lahko mi ga. To ne pomeni zdaj, da mora, ne vem, en angel priti z nebes in mi nekaj reči, ampak lahko je zelo, da meni človek reče, glej, ma razumem, ne. Razumem, da si to krivico naredil, pač si se nekaj izmislil, si se zlagal, glej, strah te je bilo. Nič hudega. Glej, bova nekaj naredila, da boš to lahko popravil naslednjič. Aja, a to je dobro. Ja, to je dobro. In mislim, da ta prostor, ki se nam zdaj odpira, prav v tem zgodovinskem času, ko nekako razumemo zdaj, kaj je borba za preživetje in razumemo, kaj je polno življenje, kaj je odpiranje temu, da ti lahko objektivno dobro pride do tebe, do tvojega srca. In mislim, da to prej nam ni bilo tako jasno. Kakšen privilegij je to, da se ljudje znajo tako odpreti dobremu, da ga znajo takrat, ko so storilci, sprejeti, kar je dosti težje, kot takrat ga sprejeti, ko si žrtu, takrat ti pripada, takrat si storilci ne pripada nič, razni izobčanja, kazni in kar se še pred te prebudjenih takih, bi rekel, notranjih kritičnih glasov. V bistvu ti nič si ne zaslužiš. Ne? In to, mislim, da krščanstvo ima to poanto. Čeprav se včasih skrije v en tak moralizem, češ, ja, ljubi svojega sovražnika, sigurno. Ne boš. Dokler si žrtu, ga ne moreš. Dokler si žrtu, ti poskrb zase. Ljubi svojega sovražnika, pomeni sem to. Ko boš ti začutil, koliko imaš v sebi enega sovraštva. Ni važno, iz kjerega razloga, pač ga imaš. Ne? Ko boš že skor storilc postal, takrat se pa spomen. Ne? Da je še nekaj, ena objektivna dobrota, ki lahko prije do tebe in te pomiri. Da te ne bo več tisti sovražnik zanimal. Ampak problem, jasno, tega je, da je velik teh, rekel, jaz mislim, zelo danes sprejetih resnic o tem, kako ljudje lahko živimo polno življenje, kaj lahko drugmo damo, je prekril ta moralizem. Se pravi, nekaj moraš, nekaj se pričakuje od tebe, nekaj si dolžen. In tukaj mislim, da je ta podoba krščanskega Boga naredila pač ogromno škode ljudem. Po svoje smo si jo mi postavili, po svoje nekako nam je pa tudi bila podedovana po tradiciji, rečem, ali pa po spisih, a ne, in je preprosto prekrila to idejo, ali pa to držo, da ne, ni to, da se ti moraš, dej, ko si žrtu, ne, pa se moraš po stopnicah gor potegnti, ne, sam sebe in potem ti bo nekdo prišel nasprot, ne. Takrat, ko boš ti storilc, ko se boš počutil močnega, takrat bo nekdo rekel, lej, vse je v redu, ne. Se vidim tvoja bolečina. To, kar zdaj pripoveduješ, ja. Tudi način, s katerim pripoveduješ, s to toplino in srčnostjo, je precej druga naracija kot tista, ki jo poznam, vsaj jaz, ki je, kako bi rekla, polna tega greha in trpljenja in krivde in bičanja in precej temačna, bi rekla. To, kar pa ti zdaj pripoveduješ, ta način je pa izjemno topo in toleranten in strpen in podporen in sodelujoč. To je čist neka druga energija. Ja, se strinjam. Žal je tako. Jaz sem tudi rasel, rekel, v tej tradiciji,
Pa mislim, da generacije in generacije, se imamo tu cele, rekel, spise, filozofije, teologije, ki grejo v to smer tega, rekel, gnavljenja mesa, podarjanja trpljenja, trpinčenja, doživljenja človeka kot v danga, hedonizmu in tako naprej. In zato ga je treba, ne. Danes vemo, da to ne drži. Človek ni črno-belo. Nimamo hedonizma in potem imamo odrekanje. To je eno črno-belo, črno-bel pogled na človeka, ki ima ugodje, neugodje. Rekel, egoist, altruist. Ni to, mislim, kar beremo, rekel, vrhunske literature in recimo svetopismo je ena vrhunska literatura, tega tam not ni. Samo eni skrajni instanc je to, ja, sodba bo naredila, ja ali ne. Ampak to je skrajni instance, ko se ti odločaš, recimo za to, boš zavrnil to dobroto, ko prije do tebe. Tam, samo tam imaš to. Drugače posod je pa zelo kompleksna zgodba o nekom, ki hodi po zemlji in sreča prešustnico, sreča cestninarja, se pravi nekega davkarja, sreča rimske vojake in tam je veliko sočutja. Tam pa je veliko sočutja in ene nežnosti in enega humorja, a ne, v smislu teh parabol in kako gre gospodar, ne vem, in potem odpusti komu dolg in potem tako mu je odpuščeno, najde svojega, mislim, sreča svojega prijatelja, ki mu je dolžen na malenkost in ga gnal in reče, vršte ga v ječo in potem seveda, ne, tako. Šele na konci je ena, preko ena taka drobna poanta, pa niti ni toliko moralistična, kot je ta, da ti je bilo, ne moreš odpustiti, če se tega ne zavidaš, koliko je bilo te odpuščeno. To je zelo ena, zelo, danes bi rekel, univerzalna poanta. Ni, se pravi, to mračnaštvo, ki je, se pač naleplo gor, seveda, vsaka religija raste v enem okolju, okolje je bilo težko, a ne, človek je težko preživljal in tisto, njemu ponuditi, govoriti, a ne, tam se mi zdi v enem takem zahtevnih razmerah, govoriti o polnem življenju, ustvarjalnosti, objektivno dobrem, bi ljudje rekli, ja, dajte nam kruha, pa bone. A lahko jaz potem tole izkoristim, če bi mi lahko malček osvetljil potem tvoj pogled na greh pa krivdo, ker to sta dve, ja, kako bi rekla, dva parametra, do kjerih so imeli ljudje največjo averzijo, kar se tiče krščanstva, zaradi, ja, greh in krivda, ja, zato, ja, ker, ja, tako obteži, zato, ker je mnogokrat deluje tudi brezizhodno, ne? Pač pod pezo te krivde in tega greha se kar skrušijo. Ja, ne? Ja, ja, ja. Tako da je to, sta bila dva parametra, ki je ljudi lahko precej odvrnilo. Tako da, če mi lahko malo to osvetliš, nek drug, ja, pogled. Ja. Ne? Ja, tole tudi, se mi zdi, spada pač v eno preteklost, ne? Ampak ja, je tudi rečeno, seveda, vsi ljudje smo obremenjeni z izvirnim grehom. Ne? Seveda, zdaj, odvisno, ko se to razume, pa v glavnem se razume tako, da kdor pride v cerku, se mu hitro pove, ne? Da je grešen in da ne se spokori ali karkoli, ne naredi, da ne bo več grešil. Ampak to predpostavlja seveda zdaj spet tisto staro podobo, ki sva rekla, človek pleza po tej lestvici svojega subjektivnega dobrega, kar misli, da je dobro, in pleza gor in tam ima neka navodila, neke prepovedi, a ne, včas mu uspe, včas mu ne uspe, a ne, ampak je v temelju je kriv, nikoli se ne bo rešil tega, vedno mora malo brskati posebne. In gotovo, da je to za današnjega človeka nespremljivo, tudi se ne doživlja tako, ampak če bi pa že tako čist preprosto se mi zdi zamenjali besedo krivda ali pa greh, izvirni greh za besedo dostojanstvo, kje si izgubil dostojanstvo, bi rad dobil nazaj dostojanstvo, se pa to zelo moderno sliš. To je popolnoma druga, ja, druga, ja, tudi. Čist drugo, ne? To zapoje nekak, ne? Ja. Tisto, ja, prvo pa obteži, ne? Ja. Greh obteži, dostojanstvo pa dvigne, ne? Ja, sam bolečina, si mislim, ne? Ali pa mišljeno je ista bolečina, ne? Greh je samo v tem smislu, rekel danes, če bi ga še bilo treba kaj uveljaviti ali pa pokazati, je samo v tem smislu, da ko ti iz tega, kar smo prej rekla, ne, ko se ti približa eno dobro, ne, ljudje imamo takrat eno skušnjavo in to je tista točka, rekel, ko se res odločamo za dobro ali pa za slabo. In takrat, recimo, ko si storilc, recimo, ne, tako, če dava to, ta primer, ki smo ga prej imela, nekaj si naredil narobe in nekdo ti zdaj ponud, glej, a ne bi se šel pravičet, ne.
in ti lahko to zavrneš. Se pravi, to, da ti prije takrat nekdo, ki bi ti pomagal, v bistvu ti bi rad pomagal, ker ve, da si obremenjen s krivdo, ve, da si nekaj narobe naredil, ga ti lahko stran porineš. In to je ena taka, se mi zdi, tudi zelo človeška lastnost je, da takrat, kadar se nam ta dobro približa, mi najprej ne verjamemo, da je dobro. Mi rečemo, daj ti zase poskrb. Ne? Najprej nas prepriči. Ne? In to, tisto, kar se je Jezusu zgodilo, je bilo ravno to, daj nas ti prepriči. No, mi v tebe malo tako provocirali, pa to, pa on, na koncu te bomo še malo prbili na križ, daj sam zato, ker daj, ne more biti, ne more eno dobro do nas prijeti, zakaj ne? Ej, mi smo barabe. Jaz vem, kdo sem. Ne mi ti govori, da se jaz lahko spremenim. In ko jim pride, ko ta objektivno dobro nas tako pretrese v tem, da reko smo prisiljeni videti, ok, potem sem živel ves čas samo po svojem dobrem, ali pa po svojem slabem, ampak kakorkoli sem se skozi vrtel samo o tem. Nikoli nisem res se tako odprl, da bi rekel, a lahko kdo ima tebe rad tudi takrat, kad ti nimaš sebe rad. Ko pa je to? Ja, lej, takrat, kadar se počuti slabo, ko bi se šel napit, ko bi vzel kakšno drogo, ko bi ne vem kaj počel v spolnosti, v teh občutljivih intimnih stvarih, tam, ko ti sebe sploh ne moreš zdržati sabo. A si predstavljaš, da bi te nekdo takrat imel lahko rad, te potolažo, rekel, lej, vse bo redo. Ne. No, na te točki, tukaj je greh. Samo na te točki, se pravi, ko ti čutiš, da bi lahko šel nasproti enemu človeku, da sem lahko upravičil, ne, danes ne, bom še malo počakal. Samo v tem smislu je tvoja, se pravi, takrat, ko ti je že ponujena ena možnost, ali pa jo že čutiš ti v svojem, rečemo, doživljenju, v svojem svetu, že čutiš eno možnost, da bi popravil odnos, v krščanstvu pa mislim popravil odnos z Bogom, se pravi, spet se preključil na en vir dobrega, spet se odprl enemu viru dobrega, pa rečeš, ne bi še danes, čak, mogoče drugič. Tukaj, to je, mislim, ta greh, se pravi. In greh je samo v tem smislu, ne da ti ga nekdo naloži, ampak da ga ti sam čuteš, se pravi. Ko ti vidiš, da si zavrnil eno tako dobroto in ti je žal. Samo mogoče vsem zadodati, ja, recimo tukaj imam jaz malček tolerance in malček več v tem smislu, da pri kakšnih ljudeh so lahko to kranjeni, ne? Uh-huh. Da registrirajo to, da se jim nudi pomoč, registrirajo, ampak niso jo sposobni še sprejeti, ampak so jo pa potem čez nekaj časa. Ja. Ne? Da pač, ne vem, teh izkušenj imam jaz precej, pač, ali pa tovrstnih sreča, uh-huh. Ne? Da enostavno ta strpnost in potrpljenje, da se nekaj tensta in da bo mogoče dozoreno, ko bo naredil ta človek premik šele čez čas, ne? Da se ga počaka ali pa da, ne da se stoji ob strani, samo pač različno, sploh tam, kjer so kakšne hude, bi rekla, rane, travme, kakršnekoli preizkušnje, rabijo ljudje nek svoj čas, da so se pripravljeni s tem spoprijeti. No, tako. Ja, ne? Ja. In jaz sem v tem smislu tudi na tem področju malček tolerantnejša. Ne? Uh-huh. So pa potem te, ki pa ti govoriš, ki pa zavrnejo. To, ki pa je stvar, to se pa tudi vidi neke ošabnosti, nekega egocentrizma lahko, ne? Tako se tudi po energiji čuti, ko zavrne, ne? Pač neko pomoč. Ja. Ne? Ja, ja. Zato, ja, to mislim, da imaš zelo prav, da. Mislim. Eno je to, da pač gotov, da že kalezamo z ene reko, traumatične izkušnje, gotov, da ta pomoč včasih je samo blaga prisotnost nobenih nasvetov, nobene opore. Mislim, že sam to, bod z mano, glej, pa še to včasih težko zdržimo. Ravno zato, ker nismo navajeni, ne? Mi smo navajeni, vendar tako, kadar je težko, se upri nase. In ne odpri se, ampak zapri se. Takrat se v bistvu mi skrijemo eno trdnjavo, ne, in zidamo. Ne, in zdaj bolj pa en pride trkat na trdnjavo. Čaki, ej, dejmo še en zid. Ne, še en je prišel, dej hiter še en zid. Ne boš takrat se odpiral. Kje? Preveč nevarno. Se te lahko še en prizadene. Zdaj ravno en te ugolfov, zdaj te bo še ta drug ugolfov. Reko, tle se prebudijo te globoki, reko, naši vzorci tega, kaj v stiske naredimo. Se odpreš v stiske, se zapreš. Večinoma se zapiramo v stiske, ne.
In seveda je to, tako kot pravi, še en proces tega, da se jaz najprej malo umirim, da sem na varnem, da vidim ta, kaj je prišel, aha, je prinesel pomoč, aha, hvala za paket. Ampak še vedno, ne, jaz sem ponižen, jaz sem zdaj tist begunc, ki mora prositi za paket in v redu, bom sprejel, ne. Ampak to ni odpiranje dobremu. To je pač, kot sva rekla prej, to je še vedno tako. Jaz sem žrtv, zdaj ste mi dal paket, sem dobil socialno pomoč in sem še vedno jezen. To recimo, kar težko razumemo pri recimo številnih socialnih teh primerih je, zakaj so ljudje jezni. Nači mi je treba delati, podporo imajo, pa so jezni. Zakaj? Dostojanstvo nimajo, ne. Sej, oni ne morejo biti skozi dol, ti mu nekaj daješ, zdaj se boš pa ti rehabilitiral in vključil trg dela in živel stvarjalno. A, sigurno. Mu lahko kakorkoli daš. Mu lahko daš milijon, daj mi 10, mu daš 10, daj mi 100. Zato, ker ta, rekel, ta globoka ranjenost ali pa ta globoka nejevera, da bi res en mene hotel tacga vzeti, tečenga, sitenga, nesposobenga, ki bi kar grabu, a me kdo lahko tle umiri, a me kdo lahko tle sprejme, zato to imaš prav, to je proces, ki lahko traja. Ampak drugega ni, ker drugo je pa samo to, da imamo enega skozi v tej, rekel, vlogi večne žrtve, ki je skozi mečkem podrejen, mi pa pokroviteljsko pač ga zdaj vlečemo gor, ne. In pa se sprašujemo, kako bi mu še kaj pomagali. Ne moreš. Je na meja, ker se človek more zavedati tega, ej, kako grozno je. Mora mečkem sprejeti tega. Kar pa zelo težko, ne. Kako mu zdaj mi enim, ki je žrtv razmer, rekel, ne, veš kaj, slej, ko prej še mogo sprejeti odgovornost, ne. To, kar recimo nas včasih v Ameriki to kmotne. Vsak mora biti odgovoren, sam zase revščina je sramota. Mi rečemo, kako? Pa ne se heca, tej, revščina pa nas, to je ravno znak, da pomagamo, ker smo lahko dobri in tako. Ja, to je že v redu, oni rekli, ampak ta človek, dokler se ne bo sam aktiviral, je vaša pomoč za ston, ne? Dobro, si, to sta dva ekstrema, jasno, da mora biti v tem procesu oboje, ne? Mora biti in pomoč, ampak krati tisto zgubljeno dostojanstvo. Tam se ta, recimo v Ameriki, ne, se ta iz generacije v generacijo vleče ta, recimo vsaj pri črni populaciji, ne, ta sindrom tega suženstva. Ne. Veš, zdajle, ko to govoriš, ja. Mi je samo pač ena asociacija prišla, ko sem delala razno razne oblike pomoči za Indijo. Ne. In razno razne. No? In mi je ena pač indika pojasnila sledeče in to je tudi meni postalo tako pravilo nekak, na kakšen način pomagati drugemu. Ne? Ko se je zbral denar, je rekel, mi nikoli njim nekaj ne kupimo ali pa prinesemo. Mi jim damo, recimo, kupimo šivalne stroje, zato da potem ženske v revnih okoljih dobijo te šivalne stroje, da začnejo šivati in od tega živijo. Aha, ne? Aha. Recimo, kupimo krave tem revnim kmetom, kupimo vsakmo eno kravo, da ima mleko, da začne proizvajati mlečne izdelke, da jih prodaje in od tega živi. Skratka, ja. Vedno dajo nekaj, ja. S čimer se ti ljudje potem lahko sredstvo postavijo na svoje nekaj, noge, ja, ja. Osamosvojijo. Ne? In to je meni prava pomoč, ja. Da ti nekomu pomagaš, da stopi na noge, da se osamosvoji in da pač zaživi. Ne? Ja, ja. Je aktivna, ni pasivna. Ja, ja. Mi smo veliko tega porazdeljevali, ne? Zdaj, to smo imeli za tako glavno. Ja. Pač aktivna pomoč, pomagati nekomu, da se postavi na noge in osamosvoji, ja. To je pomoč. Ne? Vse ostalo je pa... malo si peremo vest. Ne? Ja, lahko recimo. Tem, ja. Ja. Ampak to, čeprav razumem potem, to, da ti, prvič, moš ti poznati razmere tega človeka, dobro. Če mu nočeš sam pač 10 kil moke, pa deset, ne vem, dat, moš pač vedeti, ne, ta ne rab moke, ta rab šivalni stroj, ta rab kravo, ta rab to. Se pravi, moš zelo te njegove razmere poznati dobro, ne? Da veš, kaj ga bo, kaj je tisto sredstvo preživljanja, s katerim bo on lahko. In to se mi zdi, že potem en mečkem stika imaš, malo odnosa in tam pot nekaj dostojanstva pride ven. Kolikor samo, pač razdelite si, pa ne. Tomaša, lahko mi pojasniš, kako potem ti vidiš te razlike med religijo in med duhovnostjo? Ja, običajno se to tako razume, ne, da religija je v bistvu en obredje in predpisi, ne, moralni kodeks in tako naprej, ne, institucija. Medtem ko duhovnost,
ni institucija, ne? To je jasno. To je neki tisto, kar naj bi institucija prenašala, iz česa naj bi živela, ampak to gre lahko tudi zelo, a ne, pač vsak sebi, ne? Se pravi, imamo religijo, ki se vrti v prazno, ki je samo še podeljevanje mest, korupcija, ne vem, pranje vesti in nima več tega, veliko tega dobrega oseb, ne, pa duhovnega, kakorkoli temu rečemo. In vse to imamo vedno, ne, imamo te reformatorje, ki, ne, Jezus je velik reformator, ne, pride v to judovsko religijo, ki je že, ne, ne vem koliko, pač 2000 let že ima eno tradicijo in prav, kaj delate, ne? Zgubili ste vero, ne? In ga pa se vsi gledajo, čakaj, ti mi že pokazali, ne? A ne, in pol imajo vse te debate o kaj se sme, kaj se ne sme, kaj je, kdo je bližnji, kaj je ljubezen do bližnjega in tako naprej. Se pravi, hočejo iz te religije vam potegniti eno globjo jedro, ne? O čem govori ta naša religija, o čem govori ta naš Bog, ne? Zakaj je drugačen od drugih, ne? In jaz mislim, da je to en stalen boj vseh religije, da se vsi drejo v to človeško družbo, postanejo totalno zakoreninjenje v ta način življenja, preživetja in zgubijo to breko presežno ali pa to odpiranje srca dobremu drug drugemu, to pa zgubijo. Ne? In postanejo tudi prazni rituali. Seveda, in, ne? Vse se sprazne. Čim je to jedro zgine, je vse ostalo brez veze. Ne? No, se konc koncu je uletel kaj med njih in vse razsul in jih nadiral, da so, ne vem, kačja zalega. Se, mislim, ni bil, kako bi rekla, tis pač podoba neskončno plemenitega, dobrega, nežnega človeka, mislim, svoj. On to v templu, ko pride, verjetno po enih interpretacijah mu je to pač nakopal smrt, da je v templu tisto, rekel, tis kaži naredil. Ja. Se pravi, resno je pokazal. Napodil, vse prevrnil in to na tak dan, ko bi vsak rekel, o, čakaj. Ne? Tam je bila tempeljska straža, ne? To je bilo pred dverje templa, ker se je malo trgovalo, malo tret, ne? Tako malo biznisa. Ne? Pa sem imel pa še v te oži del, ne? Templa, ampak v tem delu, ne? Je bilo pa vse mogoče, ne? In on to je treba vse vendati. Ne? Gotovo je bil to en tak hud. Kot posek, v tisto religijo ali pa, ne vem. Ja. No, ampak na zelo, zelo odločen način je pokazal odpor in gnev zoper prazno, ritualno, obredno, pač to izpraznenost nekih ritualov, ne, kjer ni več in tudi seveda je bilo povezan z denarjem in z tem, da so tam pač trgovali, da to je oropano te duhovne dimenzije. Ja, ne? Ja. In ja, to mislim, da je stalno ga spravljalo v konflikte. Ne? Potem pa razlaga pravil, seveda, ne? Teh, ne? Se vemo, judovska religija se potem v enem obdobju, ne vem, koliko šesto ali še koliko pravil življenja, soboto smeš to, ne smeš to narediti. To je že delo, to še ni delo. Ne? Ne? Dvigala imaš brez, tako da ni treba pritisniti, ne? V soboto, kaj ne smeš delati. Potem imaš dvigalo, ker ni treba pritisniti s prstom. Tako, človek vse naredi, ne? Ampak se bo to vore življenje naprej, ne smeš pa delati, kaj zdaj delo in tako naprej. Mm. To se lahko kregamo, je ravno 1000 let, ne? In on pravi, dobro, kako je zdaj to? Je sobota zaradi človeka, je človek zaradi sobote? Dajmo se zmeniti. Temeljno vprašanje, ne, tega religija, ali bomo nekaj drugega iskali, ne, vnotr. In ta napetost je gotov v človeku, jaz mislim, ne? Da se skrijemo pa za ena pravila, tam, kjer nam je pač pretežko videti kompleksnost problema, recimo. Ne? Pa pač rečemo, bomo pa to zdaj spravili, uredili in nekdo bo pač kontroliral, drugi se mora pa slediti, ne? Imamo pač to napetost moči, ne? In, ali pa oblasti. Tomaša, lahko mi ti razložiš na svoj način, iz svojega vidika, iz tega, kako ti doživljaš, čutaš, razumeš ali pa živiš, zapoved ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. Ja. Zapoved, okoli kjere se vrti na tisoče nekih interpretacij pogledov. Ja, seveda. In je v bistvu temeljna. Temeljni duh krščanstva je v tem zapovedi ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. Kako bi recimo ti nekomu pojasnil, kaj to pomeni? Ja, po eni ravni se mi zdi, da to nekako vsak razume. A ne?
Lahko samo interveniraš? Ja, prosim, prosim. Zato, ker je recimo to ljubi svoje, ali pa bom tako tukaj mogoče začela, ne, da narava človeka je ta, da zdrkne v to, da ljube drugega bolj kot sebe, ne, in ja. Je ta pač princip žrtvovanja, žrtvovati se za drugega, ali to v partnerski zvezi, ali mama do otroka. Skratka, ko se drugega postavlja na prvo mesto. Ne, ja. In se je to tudi nekdaj zelo doživljala kot plemenito, mhm. da se žrtvuješ za, ja. Za, ja, ja. Za bližnje, recimo. No, druga skrajnost je pa seveda na drugi strani, ko pa sebe postavljaš na prvo mesto, ne, ne drugega, ampak sebe, in seveda to pomeni sebičnost in egocentričnost, ja, in tako, ja, naprej. Ne. Tale zapoved je meni onkraj teh dveh dualnosti, ja, ne, onkraj tega, ker kakor, ljubi, kakor samega sebe pomeni enako. To se pravi, da jaz jo tako razumem, to je moje videnje, ne? Da če jaz ne poskrbim, da sem polna, izpolnjena, celovita, kakor sem lahko, ne, pomagati, ne? Ne morem dejati. Ja, ne? Ja. Se mislim, da je to, da je to, rekel, to polarno, to polarnosti, ki si opisala, ne, se pravi, imamo tistega hedonističnega egoista, in zdaj smo mi naložili eno kazen, eno moralno pravilo, glej, ne bo več tak, ne, ampak če si ti temu nagne, ne, ti nič ne pomaga, če smo ti mi to pravilo naložili, tako, kot si rekla, potem se bo pa ta človek rekel, aha, zdaj moram pa paziti, ne, zdaj moram pa jaz samo dober delati, ampak ti še vedno delaš dobro z tega svojega oskega, omejenega ljubezni do sebe ali pa tudi do življenja sebe in ne boš kaj dost dobrega naredil, oziroma tvoja dobrota bo zelo težka pa obremenjujoča, ne, do vsadzega boš prišel s tisto težo. In ljudje bo rekli, ne, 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 hvala. A ne, to pa mislim, da je dost bolj, rekel, tako vzajemno, ker pravi, tako si rekla, kakor sam ga sebe, ali pa tako, kot so kasneje tudi to interpretirali, ne deli drugmo tistega, kar ne bi želel, da drug dela tep. Se pravi, vedno se probi uživeti v kožo drugega. To je pa ena sposobnost, ki v bistvu recimo narcisistično ranje ljudje ravno nimajo. Sposobnost enega temeljnega sočutja, ne, do otroka, do šipkejšega, do ranljivega. A ne. Se pravi, se moramo uživeti. Kako bi pa meni bilo, če sem jaz begunc na meji? Kako bi pa meni bilo, če sem 5 let star otrok, pa stopam v sobo, pa mi reče, a si nisi čevla v brisu, ne? In to je ena stalna telovadba. In ni tako fiksno. Jaz se moram kar žrtvati vsa, ne glede na okoliščine, ali pa jaz moram zase poskrbeti, ne glede na okoliščine, ker itak mene bo zame poskrbo. Ne. To sta v bistvu dve patološki, dost drži, ne samo pač obrnena v drugo. Tukaj pa mislim, da je vzajemnost noter, se pravi. Daj ti vedno računaj v to, da kako bi bilo biti na oni strani. Boš hiter vedel, kaj treba narediti. Ne boš se razdajal v nezavest, do nezavesti, ker kdo te pa potem prenašal, ne? Tako. Ti se tudi precej ukvarjaš tako pač z družinsko terapijo, z družinskimi, ja, terapijami, ne? In glede na to, da se seznanjaš in si v stiku tudi z razno raznimi patologijami družinskimi in glede na to, da je Slovenija ena velika družina, 2-milijonska, kjer se skoraj vsi poznamo med sabo, kaka bi bila tvoja anamneza, kako bi nekako umestil to, kar, v kar smo mi v družbi vpeti? Seveda mislim na take sovražnosti, konflikte, nesprejemanje drugega, ja, in tako naprej. Precej agresivna komunikacija, žalitve, itd., itd. Skratka, neko vsak vidi, da je to zelo nezdrava klima. Tako, kaka bi bila tvoja anamneza? Kaj se to dogaja v tem tkivu družbenem, v narodu, med ljudmi? Mislim, precej patološka družina smo. Ja, to mislim, da je v zadnjem času tako že večkrat bilo podarjeno, tale polarizacija, pa ta skreganost, med tem, ko takrat, ko smo mi tole prvič razmišljali o tem, ne, koliko je ene razklanosti, so še ljudje rekli, a res, a ja. Tako da, po svoje prav zanimivo, ne, pred 20 leti, če si o tem govoril, so tako še ljudje rekli, ma ne, saj, to je ena obrobna stvar, ne, to so oni domobranci, to bomo že rešili, ne, to ni tako hodo. Zdaj pa vidimo, da, a ne,
glede na to, da je več frustracij v svetu, da se polarizirajo razno razne družbe, ki so se zdele dosti bolj homogene, dosti bolj pluralne, se zelo polarizirajo, diskurs se polarizira, se pravi način razmišljanja, način govorjenja o stvarih, se pa vidimo, a ja, ne, smo mi tudi tle, o ja, a ne, se mi imamo pa še to zgodovino, ki je v bistvu, a ne, se ni, se tudi v drugih narodih se ni kaj veliko razrešvalo, ne, ampak pri nas je pa seveda ta rana, ali pa rekel, ta krivica, ki se je zgodila enemu delu prebivalstva, v bistvu se samo kuhala enih 50 let, ne. Se pravi, kuhala v tem smislu, ni se govorilo o nje, delale so se nove krivice, te ljudje so doživljali eno izključenost in to se je širilo. To se ni, tako kot rečemo, s časom se bo zacelila rana, ne, s časom se je samo poglabljala in širila ta prizadetost tega dela. In v tem smislu smo razklani, ker potem se seveda na ta razkol vsi novi problemi se samo v ta razkol noče opišejo. Ne? Če se mi zdaj pogovarjamo o eni okoljski akciji, moramo najprej vedeti, čakaj, grejo levi, zraven ali grejo desni. Če grejo levi, pa mi ne gremo, če grejo pa desni, pa oni ne grejo. Ne? Se pravi, namesto da bi rešvali nove probleme, ki so v eni normalni taki dialoški odprtosti v bistvu rešljivi, ne, mal se pregledaš, reči, ok, pa ne grejo še levi zraven, bo še oni mal pobirali papirčke, pa ne grejo tudi desni zraven, ne, se gre za skupno dobro, to se je zgubil, ne, se pravi, da delamo ne glede na te razlike, celo ne glede na travme, ker vendar drug drugmu, saj od te generacije zdaj niso neki prav zločinskega naredile druga drugi, in te generacije, ki so, se poslavljajo in jaz mislim, da upam, da bo, rekel, s tem generacijskim obratom, ko dejansko teh ljudi ne bo več, ki se so še recimo 20 let nazaj bali, da bi se jih sodno preganjali zaradi pač kriminalnih dejanj, mislim, da bo popustil ta pritisk. Jaz le mislim, da ta generacija stara drži to tako, kot more biti, ne, se pravi, da je ena zgodba proti drugi zgodbi. Jaz mislim, da ko bodo te generacije se malo maknile, ker ne bo več tega strahu, da bi se nekoga procesirali sodno, da se bo lažje o tem pogovarjati. Upam. Ampak seveda, problem je pa ta, da bodo novi problemi prihajali na to že dost razdeljeno situacijo in da jih bomo kar kupili za, seveda, ja, krhnem. Ne, ker to je najbolj za uvoziti probleme, je takrat, kadar si že tako razrahlan in razdeljen, seveda takrat vse nove probleme ne dojemaš kot en izziv, to bomo pa mi skupaj rešili, ampak a vidiš, se to je to zaradi unih. Ne? In v bistvu se to kupič. A ne, recimo, pač se razdeliš glede Evrope, NATO, Ukrajine, Rusije, pač vsaka drobna stvar, ki pride z unije in je v bistvu že malo tako polarizirana. A ne? In to je počas namenoma narejen, ne? V bistvu tebe še dodatno razkoljene. Namaz, da bi vsako vzel, pa, dajmo, mogoče bomo pa to rešili. Dajmo, mogoče bi pa LGTB problem, pa mi lahko rešili. Ne. Vsaka te mečka na razen potisne. Vsaka te utrdi v tem, da se nič ne da. Vsaka, ki pride, te spet v to požene. Ne. Imamo spet partizane domobrance. Namaz, da bi rekli, ne, ob tem pa res ni treba. Ne, to smo že delno rešili, imamo zgodovinske razprave, imamo te, imamo one razprave, a ne, veliko smo knjig že o tem napisali, tole nam pa res dele, pa o tem problemu nam pa res ne treba spet tega odpirati. Ne. Zdaj upam, da bomo do tem odrost enkrat prišli, da novih problemov je toliko, od demografskih do okoljskih, ki dejansko bodo kmalo postali eksistenčni, da bomo prisiljeni to naresti tak kompromis, ali pa spravo, ali pa en dialog, minimalni dialog, zato da bomo lahko tekoče probleme rešili. Na to temo bi malček kasneje se jim malo bolj posvetila, ampak zdaj bi še tisto, kar, kako bi rekla, kar jo sploh uvaja, malo te stvari, te parametre razjasnila. Recimo agresija, nasilje. Zakaj je v tem tkivu družbenem, javnem in tudi v medčloveških odnosih privatnih, zakaj je tolik agresije in nasilja v tem družbenem prostoru. Ja. Sej lahko je to ali verbalno, lahko je fizično, lahko je pač psihično, ampak ta agresija pač narašča, bi lahko rekel celo iz, ok, zdaj so volitve, ne, ampak drugač narašča pač iz meseca v mesec skoraj da. Ne. Zakaj temu tako? Oziroma kaj pol
Ja, najprej, zakaj temu tako? No? Tako je, enostavno odgovor je tako, da kadar se frustracija v družbi ali pa tudi v posamezniku dviguje, takrat seveda njegova sposobnost iskati različne izraze za jezo ali pa za agresijo, takrat se zmanjša. Takrat si nagnen k bolj enostavnim rešitvam. Se pravi, ali bo tako, ali pa ne. Se pravi, vidiš črno-belo, veliko pripisuješ drugim ljudem, težko se nase osredotočiš. A ne? In ta jeza v bistvu je ena taka pravičniška jeza, ki te drži v tem vzdušju, da ne, imaš prav in drugi imajo narobe in se lahko kar ohranja potem. Ne? V bistvu nastane pa iz enih frustracij. Danes je ta globalizacija gotovo povzročila, da je frustracije še pa še, pa smo imeli tole korono, zdaj imamo vojno, ki prebuja seveda ene stare spomine na vojno in stare zamere in stare delitve, tako da je seveda zdaj tam, ker pa se ljudje sprožijo in potem grejo res v eno nasilje, so seveda oni najšipkejši člen v tem smislu. Frustracija je toliko, da se tam zbere in tisti jo bo izrazil tisti, ki ne more več tolerirati, ki ne more, nima je več kam kanalizirati, nima več zadost besed, nima več zadost prijateljskih odnosov, da bi jo mal počvakal, mal pogovoril, a ne, mal se pohecal iz tega. A ne. In išče to enkratno rešitev in to enkratno rešitev je seveda zelo boleče za tiste, ki so v njegovi bližini, ker bo po tistih udaril. Ne bo udaril po tistih, ki se jih boji, po močnih, ampak bo udaril po tistim, ki je pač prorok. Otroc, šipkejši, žena, ženske, sosedje, šipki, kakorkoli šipki, podrejeni recimo v službi. A ne. In takrat se bo seveda ta agresija, potem se širi na te... Se pravi, da je v ozadju ključno nesposobno soravnavanje jeze, ki je posledica nekega nezadovoljstva ali pa posledica nekih preživetvenih pritiskov. Ja, ampak ja. V osnovi, da gre za nesposobno uravnavanje tega ja. Nekega pač motečega, ne negativnega, to mi ni v redu izraz, ampak težjega tega, teh težjih ja. Čustev, kot je jeza. Ja, in recimo to, kar si ti raziskovala, ne, stres. Ne, ker to je ena beseda, ki nam vse tele frustracije recimo lahko povzame. To pomeni, a ne, stres v samem telesu, ne, vemo, kaj povzroči in ga ne moreš več tolerirati, telo ponori. Zdaj, ali vzameš nekaj, ali se napiješ, vzameš tablete, greš teč, ne vem kaj, ampak telo ne more več zdržati toliko te frustracije in zdaj, žal pri tistih ljudeh, ki imajo ta vzorc mogoče doma, so bili sami žrtve nasilja ali pa so že večkrat nasilje uporabili za dosego kakšnih, kakšne kontrole v odnosih, je to ena zelo nevarna pot, a ne, če se utrdi. Vedno jaz lahko kričim, jaz lahko nekoga cuknem, jaz lahko nekoga to, jaz lahko nekoga zmanipuliram, a ne, da imam kontrolo nad tem, nad okolico. V bistvu pa nimam kontroli nad sabo. A ne. Tako da, ja, en taka najbolj ostana razlaga je ta, da nasilje pri teh ljudeh, ki slabo regulirajo svoja čustva, so ponovat brez besed za svoja stanja čustvena, ne, ker besede pomagajo lajšati, pomagajo, da se povežemo v teh zelo zopernih stvarih, a ne? Dost mi je, ne morem več, nemočen sem. Če imaš besede, bo pritisk dost manjši. Če nimaš besed, ja, boš toliko prej izbruhnil. Ampak vse en lej, Tomaš, recimo, če samo na ta družbeno mrežje prijidem, ne? Tam se somišljeniki pač med sabo seveda povežejo, ne? In delijo drug z drugim svoj gnev in bes, ampak to, kar opažam, je to, ne da človek podeli, ampak drug mu krepi, to je, če je zdajle recimo sočno in nabito s čustvi, zlijem jezo na tebe, pred tabo, na tebe, no, ti potem s to jezo greš dalje in jo na nekoga drugega zlijaš ali pa podeliš z njim. Ne? To se kar tako širi in ja. Krepi. Ne? Se pravi, ni samo to, da bi bilo, kako bi rekla, čudno ali pa nezmožnost uravnavati svoje lastna čustva, ampak na ta način se še krepijo ta moteča čustva, ker drug drugega, kot se reče temu pogovorno, kurjo, za, ne, ja. Da so še bolj jezni, še bolj izražajo ta bes. Ja, ja. Zdaj, v teh omrežjih je tako, da je to potem nastane ena taka
zasilna identiteta. Ne? Mi smo ta klub, ne? Mi, ki se všečkamo med sabo in beremo mnenja in se potrebujemo. Lej, ta to tako misli, ma seveda, gledaj, to je to, to, to. A ne? In v bistvu, mečkaj to olajšanje prinese. Drugač ne bi ljudje tako se pač v teh balončkih zbirali, če ne, ali mehurčki, ali kako če ne bi to prinesla, pa nisem sam, ne. Veš, to mene moti, jaz tako vidim Janšo, jaz tako vidim, ne vem, tega, jaz tako vidim Kučana, jaz tako vidim komuniste in zdaj, ja, lej, ta tudi isto mislil, se prav več nas je, prav imamo, ne. In smo mečke močnejši, ne, ker se je več. Je to en taka zasilna, ster zelo dolgoročno prazna identiteta, ne, ker smo mi samo proti nečemu, nismo še nič skupaj ustvarili, samo mečkem se potrjujemo drug drugega, da imamo prav. Ne. In je zdaj pač tako čustvo, ki je namenjeno temu, da se nekaj spremeni. Zdaj, mi smo se pa sam povezali v eno zasilno klub, v eno zasilno stranko, v eno zasilno in koliko časa bo to zdržalo. Kaj bo to meni pomagalo pri premagovanju jeze vsak dan, pri soočanju s stresom vsak dan, pri vzgoji otrok vsak dan. Da sem jaz član ene stranke, nič mi ne bo to pomagalo. Samo jaz se malo to lažem, da mi smo zmagali, ali pa smo v košarki enega premagali, pa smo tam enega premagali, koliko smo une premagali. V redu. A si ti kaj drugačen človek doma? Ni, to je zelo zasilna identiteta. In žal so tudi te, pač na spletnih omrežjih te identitete so zelo zasilne. To, in jasno, se same, kako si rekla, same sebe hranijo in vzdržujejo in dajo vtis nečesa, ampak v bistvu nekaj veliki z tega, ne. Je prelahko, to je samo kliknem, pa sem član nečesa. Samo nekaj napišem eno žalitev, pa mi že vsi všečkajo, wow, koliko si je to dobro rekel, koliko si ga dobro užalil, fino. Ok, kaj sem naredil? A ni zanimivo to, ta tematika identiteti, tema, v kjeri bi lahko zopet nadaljno uro debatirala, ja. Ker je res izjemna, kako kako bi rekla, identificiranje z nečim, ne, je lahko to rešilno, da pripelje seveda do vojen, do najhujših zločinov, ne. Recimo navijači v Londonu so bili nekdaj strah in trepet, če so slučajno prišli na podzemsko navijači, pač te nogometne navijači, da so šli v podzemno, to so se vsi skrili, leteli iz hodnikov zato, ker so stavkali kjerkakol, na kjerkakol so naleteli. Ne. Ja. Se pravi, to je taka, taka agresija, ne, pač mi, ne. Ja, pa tudi taki fantje z veliko problemi od doma so se združili to, ja. No, ampak kakorkoli te identitete so lahko, ali je pa politična, ali je pa, ne vem, se identificiraš oziroma za neko stranko, za neko ideologijo neke stranke, ne, se identificiramo z nekimi ideologijami, ki postanejo naš svet, ne, pa jih pa spremenimo čez, ne vem, 20 let, ko pač vidimo svet mogoče širše ali pa malo drugačne. Ja, mislim, to je vse tako zelo, zelo rhlo, ne? Se tudi spremenijo pogledi na same. Ko smo bili mularija, je bilo zelo pomembno, a si nosil Leviske ali Wranglerce, ne? To, ali pa si poslušal Beatle ali pa Rollinge. Ko smo bili mi otroc, to smo bili razdeljeni na tabore. Zdaj to ben sploh ne ve, ne obstaja, ampak takrat je bilo to na smrt zares. Ne? Mislim, no, ni bilo na smrt, no. Bilo je precej zares. Ne? Ja, in bolj leče lahko. Ne? Ja. Take identifikacije, ne, ki pač so v bistvu čist, kako bi rekla, socialno pogojeno, ampak v bistvu en larifari. Ne? Ja, razvojno. Ne? Razvojno očitno moramo iti skozi to, ne, zdaj v enem takem varnem okolju, lahko se s tem malo poigraš, ne, pa si to, pa si uno, pa zamenjaš stil, pa si hipi, ali kaj si bil lahko, pa si pol snop, ali ne, ne, pa če se lahko s tem igraš, ne, te pa to, ne, v notranjosti ne sme čist, reko, določati, ne, da boš ti zaradi tega pa nekoga napadil, ali pa ukradil nekaj, pa se zlagov, greš pa čez eno mejo, ne, in problem teh kolektivnih identitet je bil ta, seveda, da so te posamezniki, ki so bili precej notranje prazni, seveda s to zunanjo identiteto prišli zelo visok, zelo daleč. Tisti, ki so pa imeli to notranje identiteto, neke moralne zadržke, neke sočutje, nek ozir do drugih ljudi, pa pač v tej hierarhiji ne bodo nikoli šli, bodo tista sredina, ki se jo bo pač nekam prsilo, da nekam gre. Ne?
In tisto, kar je saj ta socialna psihologija zelo dobro raziskovala, je ravno to, kako v bistvu nastane ta piramida tega potem nasilniškega, agresivnega, genocidnega dejanja, ko se v bistvu celi narodi poženejo, pa cele armade poženejo pobijati druge ljudi. Ne. In, samo to se mogoče dodam, ne, da ta notranja izpraznenost te naredi toliko bolj dovzetenega za te zunanje identitete. In zato imamo recimo v tem obdobju, ko je pač rečemo ta industrijska revolucija, ogromno ljudi pride iz podeželja, to so zelo, pa družine so zelo razsute, ljudje podelajo cele dneve, to so v bistvu ljudje, ki so zelo prazni. Zdaj, kar naredi ta elita, neka elita pač začne v bistvu tem ljudem deliti orožje, jih formira, gre skozi en proces rekrutacije in potem vidimo Hitler, Jugend in tako naprej in na koncu seveda so grozodejstva. Tako da na srečo to, kar zdaj opažemo, je pač to, da znamo preprečiti v bistvu to zlivanje kolektivnih frustracij v eno tako identiteto, kot mi smo navijači, pa zato lahko razbijamo. Ne, vi ste huligani, navijači pa nekaj drugega. To je kriminal, drugo je pa protest. Ne? Ali pa to je, ne vem, rob, drugo je pa borba za socialno pravičnost. A ne, tako je bilo vse to pomešano. Ti lahko v imenu socialne pravičnosti pač nekoga s kolom po glavi. Ne, s kolom po glavi si ga zato, ker pač si se to upal, ker ti je bilo to dovoljeno in ker si delene klike, ki ne spoštujem bene institucije in v bistvu si terorist, bi danes rekel. Ne, takrat nisi bil terorist, takrat si bil progresivc, ampak, si bil revolucionar. Takrat, ampak kljub temu danes, ne? Ja. Je ta nestrpnost do drugih, drugačnih, saj jaz jo doživljam izjemno, izjemno visoka, nestrpnost do drugačnega. To pomeni, da v tem družbenem tkivu, da bojo ljudje, ne vem, verni, neverni, eni bojo gledali na splav tako, en drugače, kljub temu, da je v ustavi zagotovljen. Eni bojo, ne vem, za te stranke, eni za druge stranke. Skratka, tudi o najbolj perečih temah bomo imeli drugačne poglede. Ja. In ta nezmožnost, da sprejmemo to, da so ljudje drugačni, da je edini imperativ to, da ne škodiš drugemu, ne? Da ne škodiš, karkoli že to pač je. To je imperativ, ne? To, da smo si pa drugačni, z drugačnimi pogledi in ta nezmožnost sprejeti to dejstvo, to je meni nedojemljivo. Ja. Je pa v družbi dan danes to potencirano do skrajnosti, to nesprejemanje drugačnosti, drugačnega, ne? Mogoče se, jaz tole sam dodal, da mogoče v družbi, če damo stran te medije, da ni tok tega. Medtem, ko v medijih, in moramo vedeti, da v te družbene medije prodrejo tisti ljudje, ki izredno polarizirajo, se pravi ljudje, ki so izrazito ali jezni ali pa tako zelo črno-belo gledajo in to se kupuje. A ne? Črno-belo gledanje, jezno gledanje, ne? Izključevalno gledanje v bistvu zbudi velikega strahu in ljudje v bistvu posegamo po teh novicah, ki so nabite strahom, gnusom, jezo, sovraštvom. In žal, to se potem ustvarja vtis, da je tega več, kakor je v resnic. Ampak pravzaprav to je rumeni tisk, čeprav je lahko zdaj pač digitalen, in tam piše, nekdo je koga zaklal, ta je poneveril to milijarde, o, kakšna groza, sramota, škandal, in ti to pogledaš in klikneš in zdaj si ustvaril tist, da te to zanima in da si ti del tega. Jasno. Jaz le mislim, da je to ena površina, ki sicer lahko se prelije tudi na druge ravni družbe, ampak mislim, da ne, da v družbi, če ni velikih frustracij, se pravi vojen, neke ekonomske krize, v bistvu danes so ljudje precej tolerantni. Jaz mislim, da je družinskega nasilja, to vidim svoje prakse, bistveno manj, prepoznava se ga, procesira se ga, se pravi, prijavlja se storilce, storilci hodijo v zapor, kar se v naši družbi ni zgodilo nikoli še do zdaj. Odkar vstajamo. Da bi nekdo rekel, se tepo, dobro, prepoved približovanja, kazen 400 evrov, fizična poškodba, sodnik, zapor. Tukaj jaz ne vidim tega, bi rekel, ne.
To, jasno, so pa te teme, ki jih bodo pač lansirali, ne vem kdo, zaradi pač kakšnih interesov, ne, da smo pol zali proti. Ne. Smo zali. Se ne pogovarjamo več o tem, kaj je sploh splav, ne, z medicinskega, z tega unga stališča, komu je, ampak ne, vidimo nekoga, ki hoče reče ne in nekoga, ki hoče reče ja. In potem mislim, imamo konflikt in vsi smo okoli tega konflikta, ampak sploh ne imamo več, v čem se kregamo, ne. Vse ni važno, samo da se krigamo, samo da točimo uno stran, koliko je neumna in koliko so to ena goveda in una stran nas doživlja ravno tako in Mislim, zdaj se sem ravno splav mena, ki najbolj se vidi občutljiva stvar, se mogoče zato mi je izletel, ne? Ker je najbolj občutljiva in tukaj so ljudje, ki sršeni, ko se na to temo se razume, ne? Pač seveda, samo kljub temu, da je tema občutljiva, kot da bi dal roko v sršenje gnesto, dejstvo je, da vidimo stvari drugače. Samo to sem hotela povedati. Ja, absolutno. Pač, da to še ne pomeni nič nobenih posledic, samo to, da vidimo stvari drugače in da, če ni v družbi nekega razumljena dialoga, potem lahko iz tega nastane samo nov poligon za borbe. Ne? Ja, problem tega, po moje, tole, kar govoriva, če sem tak mingredi, je to, da se počas ta polarizacija, ali preko ta diskurs tega izključevanja, v bistvu ruši demokratične institucije. To moramo pa zelo paziti. Se pravi, da se ne spoštuje več, kaj šolstvo, kaj ima šolniki zapovedati, kaj ima medicina zapovedati, kaj ima, ne vem, računsko sodišče zapovedati, da so to ene institucije z eno poštenostjo, ali preko, za kjer smo se trudili, da so, da preko, nam pomagajo v takih problemih, odstira to drugačnost, pokazati vse vidike, ne, v bistvu mi izvlečemo institucije na eno ali na drugo stran. In s tem je institucija zgubila svoj smisel. Ko v bistvu imamo pa zato, da služi skupnemu dobremu. Ne. Čim jo pa mi enkrat pošljamo v ta boj, ne, je pa propadla. To je zelo pomembno. In to se mi zdi ključno, bi se mogli boriti za to, da se institucije ne potegne v te ali politične, ali ideološke, kakršnekoli boje, ker ti si tam zato, da skrbiš pa za celo populacijo. Te so pa taki. To je zelo pomembno. To se mi zdi ključno, da ne zgubimo tega spred oči, da ščitlja nas bodo institucije, ne naši. Ali pa vaši. Prav. Ja, pa vaši, ne. Ta agresija, o kateri sva govorila, se odraža tudi v tem prostoru družbenem na ta način, da se javno žali vse povsod en drugega. Skratka, ta nivo javnega dialoga je res v blatu. In to seveda je sporno, ampak je tudi problematično, zato ker so to grozljivo slabi zgledi, ne samo za mlade, odraščajoče, za kogarkoli. To so grozljivo slabi zgledi. Ja. Tak nivo, nizkota nivo komunikacije. Ja. Kdorkoli to je, lev, desen, karkoli naš veš. Zakaj se enostavno več ne zgodi pri temu, da bi se z neko higieno to zaustavilo, oziroma vprašanje, kaj naredi, da se to zaustavi, ta raven dialoga? No? V bistvu sploh ni dialog. Super vprašanje, ja. Ne, seveda ne. In to bo zelo težko, ne. Zakaj te ljudje preko Twitterja, ne, smo videli, kaj je recimo Trump lahko naredil preko Twitterja, ne. Sploh obšel vse te, rečemo, demokratične ali pa z trudom vzpostavljene novinarske pravila, srenje, institucije. Čeprav ene so tako ali pa tako nagnene, seveda so, ampak so neka pravila, kako objavljamo, kako raziskujemo, kaj smemo reči, kaj ne smemo. Tukaj imam Twitter, jaz lahko rečem karkoli, kako je treba ženske, on tret, koliko imam jaz denarja. Se pravi, udrem v to medijsko, recimo, ta skupni prostor, ne, ker je prej bilo neka, recimo, nek fair play, ali pa ena pravila približna, udre pač nek drug medij, deluje drugač, močnejše, hitrejše in tako da jaz te ne vidim enostavne poti. Tukaj je tehnologija preprosto nas prehitela. V redu tehnologija, in mislim, kaj pa ljudje? Ena higiena tega, kaj gledaš, kaj klikaš, kaj se sme iz te,
Ste, kam te zasmeti, kaj smeš prinesti v javni prostor? A ne, meni se di to absurdno, da, pač, da se gleda, kaj je nekdo tweetno, ne? Kaj je nekdo misli. Kaj me to briga? Pač, ne? Napis, uložuje sekundo svoje jeze ali pa svojega ogorčenja ali pa svojega slabega dneva, zato da bo nam 14 dni zdaj tole slabo volo, bomo mi zdaj premlevali. Ja ne, to se ignorira, se pravi, daj. Ne? Pač tak človek je, ampak mislim, javni diskurs se ne bi smel toliko opirati po moje na te, na te izjave, ker tukaj nas bo tehnologija povozila. To, ni, to, je, inter, to je privatni interes je zadi, seveda za temi velikimi temi spletnimi giganti, to so milijarde, milijarde, kako se bomo mi borili proti tem? Treba, mislim, da bomo mogli preprosto na higijeno, znamo tak mrk, mrk tega, tega oglašvanja spred. Ne gledaš pač tega, ne. Ko se pogovarjamo, ne vem, na radiju, ko se pogovarjamo tako o takih podcastih, pač tega ne omenjamo, to ne obstaja za nas. Zakaj? Tako, kot se ne pogovarjamo, kaj je nekdo tam nekoga v gostilni užalo, ne. To je vse tako lepo, kaj ti pripoveduješ, ampak v realnosti pač to kot prej kjerkoli medij, pa to bruha, nad, a veš, ja. Bruha to ja, pač. Skratka, te žalitve, omalovaževanja, iz katerih koli virov, lahko je to družbeno mrežje ali pa medije ali pa, ali pa parlament, ampak to je vse splošno se je razpaslo na vse ravnine in to tok zastrupla neko družbeno tkivo, da je to neopisljivo. No? Jaz se spomnim tega, če si imela ti to tak podoben občutek, jaz sem doskrat bral te spletne strani, ne, MMC, berem, vidim, da so spodi komentarji. Jaz sem rekel, čak, a vi se hecate? Pa kako ste vi svoje delo podložili s tole kanto za smeti, ker ljudje odlagajo svoje frustracije? Čakajte, tam je delo, tam je profesionalnost, vi ste to dali zraven. Pa se ste uničil svoj del. Danes je to dejstvo. Maš resno novico, bude reklama, resno novico želitev, tako, ki ste rekla, odgovorno želitev, to. Čakaj, kaj je zdaj res, ne? Mislim, kaj je zdaj resno? Tako da, a ne, s tem, ko so se odprli temu dobro komercialnemu interesu, se verjetno niso imeli dosti izbire, so v bistvu svoje novinarsko delo, da narečem desetletja dela in izkušen, v bistvu zenačil z eno psovko, ki je nekdo zraven pritaknil. Jaz napišem o enem eno zahtevno analizo, v kjer sem ložil 14 dni dela, en mi jo sesuje z eno žaljivko, vsi klikajo tisto žaljivko, moj članek ima 10 ogledov, tisti članek ima pa milijon ogledov. Mislim, tista žaljivka ima milijon ogledov. In potem se... Kje so potem, ne? Treba še znovu ukvarjati, ne? To je novica, ne tisto, kar sem jaz naredil, je brez veze, ne? Recimo, če bi jaz tako se vživim v vlog enega novinarja, tisto, kar je on naredil, je brez veze. Tisto, kar je pa tam nekdo tvitnil, to je pa novica. Lej, ta agresija, no, pač, ki se lahko usmerja na ven, ne, v fizično ali pa v pač neko psihično agresijo, se lahko usmerja tudi na noter, ne, do sebe samega. In Slovenci imamo seveda zelo visoko stopnjo samomorilnosti. Ne vem zdaj, koliko je samo poškodovanjem, ampak verjetno je to dobro, tudi v porastu. Se pravi, kako se ti v te svoji praksi, pomoči, psihoterapevtski praksi, srečuješ tudi s temi problemi? A je to še vedno maksimalno pereče? Ali so kakšne že umiritve tega? Mm-hmm. Mislim, da je bil v enem obdobju tak zmanjšanje te samomorilnosti. Tudi, mislim, v glavnem kot zasluga, bi rekel, posledica teh preventivnih programov, osveščanja in da tle bo vredno treba nadaljevati s tem. V nekem globjem smislu je pa to seveda ta agresiv obrna na procep, se pravi na taka kritičnost do sebe, na taka žolčnost, nepopustljivost, seveda odraz tega, kako so se v tvoji zgodnem otroštvu, tvoji skrbniki, starši, obnašali do tebe. Če so bili zelo nepopustljivi, boš ti do sebe nepopustljiv. To je ena taka zakonitost, da žal otrok nima svojega izdelanega jaza, doživljanja sebe, samopodobe, ampak jo dobi preko odnosa z drugimi. Zdaj, če so te odnosi blagi, naklonjeni, varni, znajo videti to otrokovo notranjost, jo znajo spodbuditi, se zanimajo za njo, pa to bo raslo. To bo en bogat notranji svet.
Če pa seveda so odrasli zelo tako, pač, a ne, brigi se zase, ne, v bistvu prezrejo ta otroški svet, ga ne znajo zrcaliti, ne. Ampak še več, ti so svojo kritičnost, ki nimajo kam drugem odložijo ta nežen otroški svet. Potem bo ta otrok doživljal sebe skozi ta odziv. Ne, če mi starš reče, bo gledaj, Tomaš, kako si ti neroden, ne. In mi to govorijo 10 let. Ja. Kako ne, jaz ne mislim, da sem neroden. Ker slej, ko prej mi pa nekaj pade z rok. Slej, ko prej pa mi nekaj uide. In če me kdo seveda vidi kot nerodnega, me čaka na teh točkah in me samo še skozi to doživlja. Me ne doživlja, da imam jaz še kup drugih stvari v življenju, da me zanima glasba, da znam to, da znam uno. Ne, sam doživljam to, veš, vsi si v redu, ampak v bistvu si pa malo neroden, ne. In več kot tega, bolj kot na to pozorim, več tega vidi, več se utrdi v tem prepričanju. In to je ena taka skušnava vseh staršev, seveda vseh odraslih, da začnemo dojemati drugega, ali pa še, otroka pa sploh, ki je od nas odvisen, ne, da ga doživljamo v bistvu skozi svoj strah. Moj strah je, da bo moj otrok neroden, da ne bo uspel, da ne bo spreten, da ne bo glasbenik, da ne bo ono. In zdaj ga je že s to kritiko, ga že v bistvu svoj strah mu že prodajam. Ampak seveda, na srečo, ne, na srečo. Na nesreče je otrok tako narejen, da bo ta strah kupil in ga bo živel kot svoj jaz. Ponotranjo ga bo. Ponotranjo ga bo in zdaj sem pa jaz naroden, zdaj pa jaz nisem za angleščino, ali pa sem za matematiko sem, za biologijo pa nisem. Zato, ker so te drugi tako zdresirali. In če imaš srečo, boš v enem mladi odraslosti s kolegi in s partnerji ali pa prijatelji, boš začel to širiti obzorje teh kalupov, skozi kjer se doživljajo sebe. In ta izrazita kritičnost, ne, je posod, kjer so bili družinske razmere obeležene z nasiljem do otrok, imamo v vseh teh družbah, imamo veliko samodestruktivnega vedenja. Ni posod samomorilnost, je pa posod alkohol, kriminal, pa nasilje. Ne, kot posledica tega, te vzgoje, kjer je otrok pač, ne, bil toliko spregledan, da bo v enem obdobju, ko bo soočen s stresom, ko bodo ene zahtevne stvari, nima ene zdrave samopodobe, bo šlo, ko bi mu rekla, glej, se bo. Je grozen je zdaj, le. Iz dneva v dan, le, ampak boš videl, le. Ta dan si dobro rešil, jutri da je še en zahteven dan, čaka, v redu, dan se ti ni treba napiti, vse bo v redu, zgodi greš spat, le, jutri bova začela še en težek dan, je so izpiti, se to je una krivica, moraš na sodišče, tam ti je en napisal parkirnino, kazen, grozne in še kredit imaš, ja, ampak ne, bojno, naslednji dan. In rešiš. To je premagovanje stresa preko teh frustracij. Zdaj pa, če te nisi zvežbo na tem, če nimaš te preko ene kar precej močne podlage, da ti to zmoreš, da imaš en občutek lastne učinkovitosti, glej, se takrat nam je rad, ali pa zdaj nam bo, pa to. A ne, to se zleti tako, preko šir to obzorje, ki vse lahko si ti iniciativen in premagaš nek stres, neke ovire, ali pa so krivice, še hujše stvari. Ne. Zdaj, če pa tega ni, ne, se pa krepi ta podoba tega luzerja. Ne. Zdaj si pa luzer, ne. Neč ti, ne. Na benem področju ti ne gre. Ne. Ker si že prišel s to dediščino tako iz otroštva ven, ne, da je s tabo nekaj narobe, ali si len, neroden, ali itak nisi za šolo, itak nisi za kamer. In zdaj, jasno, nevarnost je ta, da boš pol tudi s tem obdobju mlade odraslosti, ko bi to lahko prebil, a ne, boš postal mogoče samo en zagrenjen upornik, pač eno strategijo boš do konca razvil, ne, pač ne vem, a ne, a so to zdaj, boš na travi ali boš ne vem kaj, ampak samo eno strategijo boš šel v družine, boš se pretrgal vse vezi, ampak odnesel si to dediščino. A to je problem, ne? Si ti lahko upornik. Lahko družino pustiš, za 20 let jih pustiš, kjer so. Ampak ti si odnesel že tisto dediščino, zaradi katere si šel, jo že imaš noter, kako se rekla, je že ponotranjena. In ta te bo pa potem v bistvu tako eno samodestruktivnost lahko slej ko prej, ne? Ko ta uporništvo se bo enkrat izpelo, ka pa pol? Kjere strategije še imaš? Ne? Ja, to je zopet težko, ena... Ne, neče je težko, sam zopet je ena tema, ki mi je kar nekako, kar mi je zdele, da bi šla kar še malo sledila, ne? Ja, ampak mava drugo temo še, ki jih tudi pač morava, oziroma bi si želela, da se obdela,
Se pravi, to, kar si ti zdaj načel, so te vozli, ki nastanejo v nekih primarnih družinah. Mm-hmm. Ne? To bi lahko govorila 2 uri z veseljem o tem, ne? Upam, da kdaj. Ampak potem je ta drugi del, to so pa vozli v družbenem prostoru, travme, ki nastanejo v nekem družbenem okolju, ki tudi vplivajo na ljudi, na njihove odnose, prepričanja, pozicionirane v družbenem prostoru in tako naprej, o katerih imamo pa res izjemne težave, ker so tako ideološko nabite v njih govoriti. No? Mm-hmm. Tudi to razumem. Res so ideološko v maksimum nabite. In zdaj gre za več njih, tako jih pa če jaz vidim, nekdo jih vidi drugač. Gre za travme medvojne, se pravi, na kjerikoli strani, poboji, umori, povojni poboji, ki so tudi ostali ne, sej se je nekaj naredil, ampak še vedno je to boleča, odprta rana. In potem so še izbrisani, ki so nastali v samostojni državi, pač ljudje, ki so zgubili državljanstvo, ne, z izbrisom. Zdaj sem pozabila, koliko jih je na pamet tale številka. To je 25.671 posameznikov. In sicer se je izbris zgodil 26. februarja 1992. Junija 1998 je Slovensko ustavno sodišče razsodilo, da je neustaven in bi morali dobiti neko odškodnino te ljudje in jo niso, zato so vložili tožbo na Evropskem sodišču za človekove pravice in jo leta 2012 tudi pač je prišlo do te razsodbe. Tisto, kar je meni pomembno, recimo vsaj pri izbrisanih, da pa tokrat je ta problem šel skozi vse vlade, to se pravi in leve in desne, skratka vse, kar je bilo teh političnih akterjev, so bili do tega problema mlačni. In ker kjerakoli od vlad v 20 letih bi to lahko na nek način rešila. Ne? Hočem reči, da to kaže na očitno neko, kako bi rekla, verjetno precej nezrelo politično reševanje tovrstnih problemov. In te rane kar ostajajo. Ti si se z njimi precej ukvarjal, ne? Pač ne zdaj z izbrisanimi, ampak z temi povojnimi poboji. Te rane predvsem pač ostajajo odprte in tlele sem nek tvoj tekst sem našla, če lahko samo te citiram, če mi lahko to razložiš. Nekak si poudaril, kako so te travme medgeneracijsko, se izkušnje prve generacije prenašajo in vgrajujejo življenja potomcev. In pol, če te lahko citiram, nepoimenovano, neprepoznano in nezdravljeno sovraštvo se s časom poglablja in seli iz generacije v generacijo. Se pravi, če mi pometemo pod preprogo, bo to bomba, ki bo se nabirala do eksplozije, če te prav razumem. A mi lahko to malček več pojasniš, razložiš? Ja, tole je mogoče najbolj enostavno se takole predstavljati. Vsak otrok si želi, da so njegovi starši srečni, da se jim ne godi krivica. A ne? Srečni, zadovoljni, veseli, priznani z enim dostojanstvom v družbi. Ni mi treba za njih skrbeti. Ne? Stojijo na svojih nogah, so veseli, imajo eno polno življenje. Zdaj, če so pa moji starši žrtvenih krivic, institucionalnih krivic, ali zdaj to izbrisani ali karkoli, ne? Ali pa celo, da se jim kaj zgodi, so zaprti, da so nekoga umorili. Od mojih staršev, od mojih, za kjer si jaz želim, da so veseli in zadovoljni. Jaz jih pa gledam leta in leta, kako so nesrečni, trpinčeni, žrtve, je otrokova reakcija sovraštva.
do tistega, ki to počne. Ali do države, ali do ene institucije, ali do sosedov, ali do kogarkoli strica, če je to stric, se ni važno. Ampak v otroku je ta čist naravni vzgib, zdaj bom jaz svoje starše zaščitil. Jaz ne morem živeti normalno, dokler oni niso v redu. Dokler ne vem, da so na varnem, dokler moja mama ni, da se je ne pretepa, da se mojega očeta ne ponižuje v službi, to v otroku zbudi tako sovraštvo, tak gnev in ga imamo v naslednji generaciji. Ne? Čist bi rekel, ne, tak, to je najbolj osnovni način, kako se bi rekel, ena stiska, lahko tudi čist navadna stiska, lahko je pa taka večja, kot sva rekla, ena travma staršev, kako se preseli v naslednjo generacijo, preprosto zaradi te vezi, ki jo imajo otroci do staršev. In želimo, da so naši starši srečni. Če niso, delamo na tem. Imamo cele generacije otrok, v bistvu so ujete v to, da rešujejo življenje, da rešujejo nesrečna življenja svojih staršev, itak jih ne morejo rešiti, ampak so pa s tem zadolžene. In se kregajo po sodiščih ali hodijo na proteste in govorijo, ne, kaj vse je narobe, a ne, ker v bistvu tega gneva in tega svojega dolgoletnega stiske, ki je ta otrok doživljal ob teh nesrečnih in traumiranih starših, nima kam dati. Starši so mogoče že pokojni, tist, ki je mi naredil krivico, je že pokojen, že drugi državi smo, ne vem, kaj se vse v tem času zgodilo, ker naenkrat nimaš to kam dati. A ne? In to je, rekel, na najbolj, to je samo en vidik. Ne? Druge je, če so otroci, če so vilke, če so bili zraven pri tej travmi, če so zaradi te travme mogoče celo sami bili sirote, prikrajšeni, to se pa samo potem še komplicira in še kopiči se ta stiska, oziroma ta traumiranost, ranjenost teh otrok. In jasno, te otroci s tem gnevom ne morejo živeti enega polnega življenja, dokler tega ne presekajo. Včasih z preprosto s tem, da to pustijo. Ne. Začnejo potegnejo na črto in reče, jaz ne morem tega rešiti, jaz ne morem dati sreče nazaj mojim staršem, jaz ne morem mojim staršem dati nazaj zdravega življenja, če je invalid zdaj. Ne morem. Se pravi, treba je en zelo globok proces, rekel, inželovanja, sočutja, na vse zadnje odpuščanja, da boš lahko šel naprej. Ne? Tako da to, žal, je res. Res se seli, to vidimo tako pri žrtvah holokausta, se pravi, njihovih otrocih, kako se je, rekel, ta strtost ali pa ta traumiranost staršev v bistvu podaljšala. To se ne kaže nujno samo v teh nekaj psihiatričnih simptomih ali v psihopatologiji, včasih pa tudi več depresije, več tega, več onga, včasih pa ne, ker to je malo skrito, ne? Ni rečen, da bodo te otroci depresivni, so pa gotov slabšo opremljeni za rokovanje s stresom, za soočanje z sedanjostjo. Zakaj? Ja, ker oni živijo v preteklosti. Oni rešujejo preteklost. Zdaj nekako malček bolj razumem, zakaj z nekim hujskanjem, ne? Ko se ponovno pogrevajo neke stari razkoli, zakaj se tako zlahka aktivira ta stara čustva ali pa kar kol bolečine, travme naših staršev, v kjere mi nismo vpeti, ampak smo zopet... Ja, smo pa smo, ne? Ja. Samo da en pač tole reče, en narobe reče, eno zvezdo nekam nariše, ali pa nariše neki, ne, ali pa križ nekam nariše, ja, pa smo pa tam, ne? Zato, ker je v nas toliko tega nakopičenega, rekel, nerešenega, kako bi rekel, enih čustov, enih krivic iz tega obdobja, o katerih se ni govorilo, pa bi se lahko, v katerih bi se lahko le čist normalno pogovarjali, ker v bistvu nismo vpleten, ne? Ti meni si naredila krivice, jaz teb ne, lahko se pogovarja o svojih starših, čist neobremenjeno, seveda, ampak z eno iskrenostjo in pristnostjo, da upoštevamo, pač moje otroštvo je bilo tako, tvoje je bilo tako, a ne? In počas razumemo, a ne, vse te generacije in v bistvu to zelo potem razvodenito črno-belo slikanje. Ker tvoj oče ni bil baraba, moj ni bil, mogoče kdaj kaj tac ga naredil, razumemo okoliščine in se o tem pogovarjamo in se ustvarjam tak, rekel, ena zdrava sredina se slejko prej ustvar. Je pa problem seveda teh ljudi, ki so na obrobju. To so ponovno elite, današnje ali pa pretekle, ki so pa zainteresirane za vzdrvanje enega družbenega nemira ali pa negotovosti pa kaosa. Ker v tistem kaosu seveda institucije slabš delujejo in se lahko marsikaj prikrije. Ne?
Ali pa tudi polarizacije, ne? Zaradi tega. Ker če pač smo si sovražni, potem imam na svoji strani za sabo svoje somišljenike, ki me podpirajo in bom imel utrjeno pač pozicijo. Ne? Mi lahko delamo nekaznovano to, vi pa nekaznovano uno, tako da to je sigurno zelo slabo. Ne? Če se tak pogovor, ki bi moral že teč leta in leta, ali pa rečemo desetletja, ampak jaz mislim, da nekam gremo v tej smeri. Je bilo že kar nekaj poskusov, kjer se je tole malo pokazalo. Pravzaprav, vse to so bili mladi ljudje. Vse to se danes vse lahko razume. Mi razumemo onega, ki je streljal, razumemo onega, ki je bežal, razumemo onega, ki je, ne vem, mila mama enega na tej strani, enega na oni strani, vse se da razumeti. Tist, kar pa se težko razume, so pa storilci. Tiste criminal minds, tist je pa težje razumeti. Ampak vedno jih je. Tam v eliti, tista, ki sproži, ki malo vodi, ki hujska, ki tudi eno ideologijo priprav, tisti je pa težji razumeti, zato ker so bolj ranjeni ljudje. Te običajne ljudi, to je pa zelo lahko razumeti. Zato ker niso tako drugačni bili od nas. Enega Hitlerja, enega Stalina, pa Putina ali pa takle, je pa težji razumeti. Predvsem manipulativni, treba razumeti njihov ta psihični ustroj notranji in to njihovo globoko ranjenost. In zaradi tega se potem tukaj malo zgubimo. Ker čakamo pri tem razrešovanju teh velikih grozodejstv, čakamo, da nam bodo te kriminalni možgani povedali, zakaj so to naredili. Oni nimajo besed, oni ne vejo, zakaj so to naredili. Tukaj je en tak zaplet, zakaj težko, tako psihologija kot zgodovina ali pa socialna psihologija, zakaj tako težko prodrejo v to noter. Ali pa tudi kriminologija. Težko prodremo v to, zakaj je nekdo naredil nekaj tako patološkega. Tako, kot ti praviš, ne razumem, zakaj ljudje ne morejo sprejeti drugačnosti. Ja, zato, ker njihova glava dela zelo drugo. Žal. Ta je povredo stavk. Kako je že bilo, da ne razumem, zakaj ljudje ne morejo sprejeti drugačnosti, zato ker njihova glava deluje drugače. Zelo drugače. Letleli, še ena zanimiva misel tvoja, če jo lahko še to povem. Si zapisal, traumatični dogodki se s časom ne izbrišajo. Ne? Ta je zelo pomembna, zato ker vsi kar čakamo, da bo to se bo čas svoje naredil, se s časom bo pa boljš, ne? Ker nekaj prilagamo na nek čas, ki ga ni in tudi ni nekega imaginarnega drugega, ki bo nekaj postoril. Ne? Se pravi, traumatični dogodki se s časom ne izbrišajo, če tudi jih poskušamo potisniti v stran, minimalizirati, češ da je od tega minilo že toliko časa, ali racionalizirati, češ da so to bili drugi časi, ki jih zdaj niti ne razumemo. Ne? Skratka, dva prijema, ki sta popoln larifari. To je tako, kot če bi bil žejem, pa bi šel jest zato, da bi napolnil želodec. Pač še vedno bi bil žejen. Ne? Nekaj tega je videti tudi to, kako recimo, če vidimo eno žrtvo, ki zelo trpi in vidimo, da je nedolžna žrtvo, se nam takrat glava hitro glasi, ker je to težko sprejeti. Eno trpljenje je zelo težko sprejeti, eno krivično trpljenje. In tole, a ne te racionalizacije, ja, zakaj je bilo to treba, pa kaj si tam hodil, pa si veš, da se tam ne gre. A ne, hočemo nekak žrtvo malo držati stran in to strašno bolečino ali pa to travmo, ker nam jo recimo ena krivica prebuja, nekak racionalizirati. Ne. Vidiš, če pa ne bi šla tam po tisti temni ulici, veš, se bi ne bi zgodilo. Ne. Zakaj? In smo skoraj jezni na žrtvo, namaz da bi rekli, ma kako se ti je moglo to, joj, pa koliko ti je moglo biti hudo. Ne, mi bomo iskali, je pa si že nekaj rekla, pa si, je pa, kaj si pa zašla v un klub, zakaj si pa pila zdaj alkohol, ja ni čudno, da se je to zgodilo, ne, pa ni moški, smo lahko recimo, če vidimo to ranljivo ženskost, ne, pri kakšnih takih spolnih napadih ali podobno, ker nas to zelo tako pretrese, ne, in bomo začeli kriviti pa racionalizirati, ne, to je približno tako, ne, se pravi, ne moramo videti globino travme, ker je preveč bolečo, ne, preveč grozno je. In zdaj naredimo mi grede krivico po tem žrtvam, ko začnemo s takimi zgodbicami. Ne. In podobno je zdaj na kolektivni ravni, če nam kdo reče, čakajte, ampak vi veste, kaj so ljudje doživljali. Pa nekdo začne o tem govoriti, kako je bilo, pa to, pa so ga odpeljali, pa on pa tretji. In vsak bo rekel,
Glede, to je bilo to, ne, in bo začel te žrtve spet odganjati, eventualno krivitne. Vse itak ste bili na napačni strani. Vse vemo, kdo je zmagal. Ok, to je ravno tako kot nič. Ne. A lahko razumeš, da so nekomu očeta ubili, ne, ali pa brata odpeljali, da ni zvedel, ki je, da so ga potem še sramotili zaradi tega. A to lahko razumemo? To lahko vsi razumemo. Če se nastrašimo te bolečine. Tako da tist, kar probamo tukaj zdaj ustvariti z enim takim dialogom, je toliko pač te glasove, ki so samo jezni, pa imajo ne svoje računice, da iz tega prostora stran, ne? Ker če je tako napeto, mi do teh ranljivih, mehkih vsebin ne bomo prišli nikoli. Vedno bo neki. Ali bo ta kradu, ali bo on kradu, ali bo ne vem kaj bo, nikoli ne bomo prišli do tega. Ali lahko razumemo, kako je temu človeku bilo? A se lahko tukaj mu malo posvetimo, pustimo, da pove, in bomo videli, da je to nekaj zelo človeškega. Vsakmu bi se to lahko zgodilo, In tako bomo to travmo spravili v prostor, preko s takimi iskrenimi osebnimi zgodbami, ko jih je vsaka nacija jih je mogla v Evropi poiskati, to so zelo redke stvari. To ni tako, da bi kar ljudje volontirali s tem. Ne? Redki prvič, da znajo tako subtilno to povedati, da so tako v stiku lahko s to svojo bolečino, da jo ne odganjajo, da jo ne reče, ne vem, zdaj je pa že to kminilo. Ampak da znajo v tem čisto otroškem trpljenju tako presunljivo govoriti. Ne. To imamo nepar knjig, ki so naravno fantastične. Recimo so bile zdaj v zadnjih desetletjih v milijonskih nakladah prodano, kar recimo tista kradljivka knjig, ki je iz otroške perspektive. Ne. Pa imamo še nepar takih, ne vem, tisti deček v črtasti pižami. Ne. To je vsa tema teh ljudi, ki se zdaj poslavljajo, zapravo, ki umirajo ta generacija in hoče povedati svojo resnico. Ne, če bilo dobro, kradljivka knjig piše sicer vnuk, ampak piše o izkušnji svoje babice. A ne? O čem? Izkušnji babice v zvezi s čim? Ki je bila na Poljskem in doživljala to preko nacistično okupacijo. In, ampak on je s tem malo, potem ena fikcijska zgodba iz tega, ampak doživljanja so pa pristna. Ne? In to, če se zamislimo, da taka knjiga pač prevedena v skoraj 40 jezikov, več 10-milijonske naklade, pa vemo, da ljudje to berejo in da tam najdejo svoje besede za svoje doživljanje, ki jih niso imeli. In jaz mislim, da zdaj živimo to obdobje, še pač nekaj ljudi je še iz tega obdobja, ki jim lahko pač tako povejo, lej, tako je bilo. In to, ta pristna zgodba v bistvu potem travmo umiri. Ki vidiš, aha, tako je bilo. Ne? Dobar. Se zno soočeš, spremeš ta čustva in te besede ti pomagajo, da pač se potem s to pristnimi temi besedami, da se povežamo, da se začutimo drug drugega. Se ni važno, se je bil partizan, ta je bil domobrancov, ni bil četnik. Jasno, pač je bil, zato ker je pač tako bilo. Ker je bilo to mogoče za njega najbolj varno. Ne zato, ker bi mislil, da je kakšen fanatik ene ideologije, teh je bilo zelo malo. Teh je vedno zelo malo. Ampak se lahko malo nasmejemo, pa kje si ti pristal v te uniformi? Jaz sem pa v tijo. Ne, se lahko malo nasmejemo in tudi pove pa vsak, kaj je narobe naredil, gotov, a ne, majno, kar rečem, eno moralno rano lahko, ne? Ali pa si bil pač brez uniforme, si pa na drug način bil ranjen. Ne? In če to se pove v enem takem, se pravim, tudi prek filmov, knjig, pričevanj, takrat si vsi vdahnemo. In jaz mislim, da zdaj živimo to, ravno vidimo, kako te sodobni poskusi oživljanja tega nacističnega obmetavanja, taj fašist, taj nacist, meni se to zdi tako, A res, ne? Medtem, ko imamo še pristne zgodbe nacističnega trpljenja, nacističnih grozodejstev, ki še niso ozdravljene, ne že kdo njim bi rad še te neozdravljene rane že spet prodal, gledajte, jaz vam jih bom rešil. Aha, sigurno jih boš rešil, tako da boš še poglobil, še nove boš naredil imenu tega. Ne? Tako da, eno tako zdravo, tako so rekla, ne? To so sodobne stvari, to so pretekle. Pretekle bomo rešili na tale način, sodobne pa na drug način. Ne? Tako, zdaj ne, mislim, da tale moderna verzija ne, tega iskanja fašistov posotne je tako. Ha. Ja, pa tudi devalvira ne, ta oznaka, absolutno. Ker so zdaj kar vsi fašisti, nacisti, ne, pač to je čista devalvacija, to se kar meče in obklada kogarkoli s tem. Ne. Ja. To me še zanima, Tomaž, zelo pogosto je iza vseh teh, ne vem, agresij, nasilnosti, travm in vsega tega, iza tega, način, na katerega se pol posameznik spoprijema s problemi sveta,
se vidi, da je vpet v eno zelo črno-belo gledanje na svet. Se pravi, naši, vaši, mi smo dobri, vi ste slabi. Tako zelo posplošeno, popreproščeno, to je res ona sveta preproščina. Ne? Ampak, če pa si pozoren, je v te črno-beli vizuri sveta, so vsi od preprostih, neizobraženih do izobražencev z doktorati, pa kljub temu ne zmorejo neke širše barvaste, mnogoplastne slike sveta. Se pravi, to ni vezano na izobrazbo. Ne? Ne. Se pravi, kaj se dogaja? Zakaj tako? Ja, recimo, če vzamemo to, ta izraz ideologije. Ne? To ideologija hoče biti ena hitra razlaga od temeljnih človeških problemov, trpljenje, smisel, ne vem, bratstvo, povezanost, tradicija, moderno, a ne. Ideologija hoče dati eno zgodbo temu, ne, in bi bilo čisto v redu, to je ena ideja, idejni sistem, filozofija, ne vem, religija, vse zadnje. Problem je v tem, ker ta ideologija začne, ne samo da to poskuša razložiti, poskuša tudi pokazati na krivce, poskuša povedati, kako bomo mi to zdaj rešili, zapravo to, kar ti praviš, ima te primesi črno-belega gledanja. Kar pomeni, da je v tisti ideologiji ali pa v tistem načinu razmišljanja velik jeze, velik tega, kako bomo rešili krivico, tako da bomo našenega grešnega kozla. Takrat pa bi zdošele zasluži to ime ideologija, ne, ker ni več ideja, ni samo nekaj, kar nas bo povezvalo, ampak nekaj, kar nas bo delilo. A ne, na ta prave, pa na tiste. In veliko tega je. In to je pač v enem obdobju seveda zajelo vse ljudi, ker smo vsi ljudje iskali krivce. Ne. A ben ni bil toliko, da bi rekel, čakajte, ne. Dajmo malo bolj kompleksno tole pogledati. Ne more biti sem ljudje krivi, ne more biti sem ta kriv. Ne. In so te ideologije pač dobile toliko prostora, da so nas, ali pa velike mase, ne, tako smo rekli, od univerzitetnih profesorjev, ne vem kakšnih, ljudi, ki bi rekli, da se bodo zavzeli za en pluralizem ali karkolje, za drugega, ampak tle je ta jeza na krivico. Te ljudje so bili ranjeni in so v tej ideologiji videli način, kako je to svojo rano ali pa rekel to svojo krivico, si popravili. Zato so se te ideologije tako prijele. Ne. In nevarnost tega je pač, seveda, se vidimo, Marks še piše tako na široko, Lenin je že operativc, že, ima že črno-belo, ne, je že treba streljati. Potem prije še en, ki reče, seveda, pa ne sem streljati, to borišče rabimo, to rabimo, ne. Mislim, a ne, pa iz tistega idejnega sistema imamo na koncu v bistvu samo še masakr. A ne, zato, ker, ja, se lahko gremo zdaj gledati nazaj, ki je že pri Marksu ta napetost, ki je že pri njem to, ki je ne jeze pa krivice in ki so že tam nastavki za napačno rešovanje tega. Se pravi, manjka sočutje, manjka osnovno sočutje. Ne. Se pravi, če hočemo, mi res zdaj delavcem dober. Kaj je treba narediti? Ne? To, a bo res v redu, da mi gremo z orožjem pa tam postrelimo ne vem koliko, ne, tisti, ki so zdaj gor, pa mi pridemo gor, pa imamo živalsko farmo. Ne? Tako hočem reči, da se te primesi zdaj dosti bolj vidimo kot takrat. Vidimo, kje so v teh miselnih sistemih ali pa načinih v bistvu samo neke obrambni mehanizmi in pa te projekcije. Projekcije pomeni, vidim nekaj tam česar ni. Ok, kake so potem strategije celjenja, zdravljenja in na koncu tudi odpuščanja? Ti se tudi ukvarjaš z delavnicami za reševanje konfliktov. Se pravi, kaj bi bil tvoj nasvet, predlog, iniciativa, če bi imel škarje pa platno, ne, ki bi zarezal? Ne? Kako bi ti nastavil stvari, da bi presegal, ozdravil, zapustili to razklanost, to agresijo, nasilje, v kjermu smo zdaj še kako ne samo vpeti, ampak nas kot centrifuga še. Seveda. In poganjamo to, ne, in si potem v takih izjemnih, alarmantnih razmerah si da en človek reče, da pa tudi jaz to rekel, ne, pa tudi jaz ne, ja, kaj si naredil, ja, prispeval si že ti malo svoje jeze v tole noter, ne. In imamo potem take ljudi, ki zdaj v zadnjem času dajo take izjave, ki bi rekel, čo, pa ti si bil čas normalen. Ne? A ne, jih to, ta vrtinci jih not potegne. Zdaj,
lažje potem razumemo, kaj se je dogajalo v 30-ih letih, v 40-ih letih, tako rekoč po celi Evropi, ko so bile te ali fašistični, ali diktatorski, ali nacistični režimi, kjer se je to krepilo. Ne? To jezo moramo pač nekam dati in potem gremo seveda v spopade. Ne? Oziroma, pač sprejmemo ta način razmišljanja. Ne? Jaz upam, da zdaj, da smo toliko, rekel, ne vem, če smo, ne. A ne, toliko, da znamo razumeti, da kako je tole, rekel, kako je nastalo, kako je prišlo do tega. Meni se je to ključno. Da bi mogli več se ukvarjati, saj, ali pa moja pot je bila taka, da sem se začel zelo ukvarjati zgodovino. Ne s to zgodovino vojn, pa prav narobe, pa zmagovalcev, ampak kako je bilo ljudem. Zgodovino ljudi. Zgodovino enega posameznika, kako mu je bilo, kako je živel, kako, a ne. Tako, da bi iz teh, jaz bi rekel, pristnih zgodb, ne, znali potem razumeti, aha, tega se je treba tudi zdaj držati, ne. Tako si jaz predstavljam, ne, da imamo pristne zgodbe ali pa ranljive zgodbe, kjer nekdo govori o tem, kako je bilo strah, kako se ni herojsko obnašal, recimo meni je tle en tak lep primer, mi je Pahorjeva knjiga, ne, pa vse Pahorjeve knjige. Se pravi Boris Pahor, ne, tržaški pisatelj, ki prav, ne, pa govori tam o Nekropoli, pa še v drugih knjigah, ne, govori tem, no, jaz sem bil tak strahopetec, ne, jaz sem bil tako, a ne, tako, ga začutiš in se nima za heroja, on prav, ne, ne, ko gre tam nazaj v taborišče, pa se spominja tega, kako je bilo prav, veste, vi vsi, ki ste tle pokopani, ne, jaz se moram pravičiti, ne, veste, jaz sem delal kot bolnišnični ti strežnik in mi smo vedeli, kdo bo umrl naslednji dan in smo njegov kruh že dan spojedli, že en dan prej. Prav, jaz se moram pravičati. On ni heroj, to je ena pristna, ranljiva zgodba, ena mehka, polna ene človeškega strahu, negotovosti. A ne, to ni en Mirko in Slavko in kako sem jaz zdaj jih 10 postrelil tako, ne? Pa, ka to ni res. To so pač te ideološke neke zgodbice, ki so potem prodrli že toliko delič, da potem na koncu več res ljudi ne vejo, čak, kako vojna zgleda. A zgleda tako, kot pravi Mirko pa Slavko, pa bitka na Sutjeski, a zgleda tako, kot pravi Pahor. Ne, tako zgleda, kot pravi Pahor. Strah te je, postaneš, začneš misliti nase in poješ kruh od tistega, ki veš, da bo pomrl, pa ga ti že danes poješ, ki veš, da zjutraj ga ne bo rabil. In pol čez leta se počutiš krivga in se upravičeš. In to je zgodba, ki nas lahko Slovenijo, pa še marsikero drugo deželo, to nas lahko pelje naprej. To je podoba vojne. Tisto pa ni podoba vojne. Tisto pa je ena laž, tisto je pa fake news. 50 let nazaj, kdaj. A ne, in če bomo imeli podobo nasilja tako, kot nam jo povejo žrtve, kot nam jo povejo storilci, potem ko tisti, ki se uspejo zavedati tega, kaj so naredili, to je podoba, ki bo to nasilje umirila. In vojne, in, bi rekel, tole agresijo, nemir, to umiri. Ko se spustimo v ta mehka čustva, prinesejo eno medsebojno povezanost in tudi eno tako, bi rekel, notranjo pomirjenost. Zato, ker si priznal nekaj, kar si prej skozi nekam tlačil, recimo. Ne. Sem se veš, to, mislim, Tomaž, da za to, kar zdaj pripoveduješ, je potrebna ena visoka, visoka stopnja tenkočutnosti. A veš, to zmorejo recimo ali izjemno vešči terapevti ali zelo duhovno prebojeni ljudje, ampak za to, kar zdaj pripoveduješ, je potrebna visoka stopnja. Se strinjam. Torej, kako... Ampak tudi te ljudje so mogli prideti v enem procesu, tudi Pahor se ni tako rodil. In v bistvu... Zdaj, mi, ko beremo njega, ne, se v bistvu sebe vzgajamo. A ne, če ne bereš tistega Mirkota pa Slavko, si ga bral, ko si bil star 10 let v redu, ne, pa si bral, ne vem kaj, pa si gledal tiste vojne filme, si tako dojil vojno, pa trpljenje, v redu, nič hudega, ampak pogledaš po en proces, kjer te lahko tak, kako si rekla, izjemen človek, ki ima to sposobnost pač in pri sebi te stvari prepoznati in je sposoben to povedati in je sposoben tvegati, da je vse rekla, pač, ne, vse so ga preganjali, vse ni mogel objaviti tudi tle, ne, ampak da vse to skozi, nam je za vzor tega, kako priti do te globine. Če mi tega ne bi imeli, bi rekli, da to ne obstaja. Če ne bi imeli dnevnika Anne Frank, bi rekli, ma ne, se mala punčka ne more tako razmišljati. Če ne bi imeli Primo Levija pa Elija Vizla, ne bi vedeli, kako je bilo v taboriščih. Zakaj? Ja, se ni ben preživo.
pač od tistih malih malega števila preživelih par je bilo tudi literarno in čustveno tako senzitivni, kot ti praviš, ampak ej, se je samo en zadost. Da vidimo, a ja, to je bila resnica. Tok je redka. Ali pa izjemen Viktor Frankl. Ja, pa Viktor Frankl. To je redko, ampak hkrati nam pa odpre, je on povedal resnico za vseh tistih milijon, ki so bili, ali niso prišli do besede, niso mogli priti do besede, ali pa niso znali. Ampak on je povedal tako presunljivo, kaj je bila tista podlaga tega življenja, tam, ta groza, ta medsebojno nezaupanje, ne, kaj je bilo najhujše, je bila medsebojno zaupanje, se pravi, da te tvoji gnavijo, ne, ne oni, na oni strani, tvoji te, kapo te, te maltretira. Ne. Takrat se ti vse podre. Najprej še misliš, da si ti, ne, smo malo povezani, bomo mi skupi, se bodo, ne, sam si. In ko so to grozo nekako izpovedali, ti redki, to imaš prav, res, res redki avtori, ampak se je umirilo. Smo vedeli, aha, to je, to je to, to je vojna, to je taborišče. Ne tisto, kako si ti tam se, ne vem, pogumen bil in, ja, ja, veš, tisto lahko, tisto je preveč plehko, je preveč površno. Ne? Ja, ali pa v taboriščih ne, ni zelo pa dobro ločeno, ne. Ampak je tam, kjer naj bi bilo, tako, tako. Naj bi bili tvoji in v zaščiti in podpore en druzga, tam je... Tam je lahko več hudobije, kot tam na, ja, na ja. Stražarjih. Ne. Tomaš, ki si omenil empatijo, ne, to je tudi zopet pač nekaj, kar je devalviralo. Ne. Ljudje zelo pogosto kričijo, češ, kako je nekdo drug neempatičen in kako ni empatije, ampak če pogledaš, recimo, te ljudje zelo črno-belo živijo naši, vaši, polni sovraštva in tako, skratka zahtevajo empatijo, od drugega ne priznajo, pa drugemu, da pač čuti, misli, deluje drugače in da je ja, pač na neki ja. Drugi strani. Tako viden, da je empatija tudi devalvirala, kaj je res empatija, ta prava. A se jo da, kako bi rekla, ne naučiti, ampak recimo razpreti sebe v empatiji, a je kaj tazga mogoče? Mislim, gotov, da, da jo razvijamo, ja, ja. Ampak nekdo, ki jo nima ali pa ki je zadušena, a se jo lahko na neke načine tazga človeka omehča, sofisticira, da je sposoben tudi tega avtomatičnega sočutenja nekoga drugega. Ja, ja. Pri veliki večini ljudi se to da, ne, če ni gre prav za ene antisocialne pa narcisoji. Ja, pa te težave, ki so res pač na enem spektru, na enem skrajnem delu enega spektra. Ampak recimo, vsako prijateljstvo, tako mladostniško, je vaja. Vsako zaljubljenost je vaja v empatiji. Vsako starševstvo je vaja, ali pa vzgoja otrok, ali pa tudi samo, če jih peleš samo na en tečaj, na en sprehod, te sili v to, da se uživljaš v to. Kako bi jaz želel, da me nekdo pele na morje, ko sem star 5 let. Kaj ne reče, kako ne ravna. Dokaj sem samo odraslo, gledam otroka, aha, da je mir, ne to delati, ne, a ne, tukaj ni rasti. Ne, ker sem v teh svojih odraslih strahovih in sem gledam, ma ja, no, se sem ga pelil na morje, lepo se je imel, ni mi delil veliko težav, aha, v redu. Sva bila skupi, sem nekaj za otroka naredil, ne, nič nisi za otroka naredil. Ti si samo skrbel zase. Čeprav tega mogoče sploh nisi opazil. Če pa jaz razmišljam, stalno delam to čustveno telovadbo. Čak, kako mu je bilo? Čak, zdaj na ježka stopu, kaj rab? Ja, čak, seveda, ne moreš ga zdaj kritizirati. Zdaj sem ti rekel, ne na ježka stopati. Ne, tega ne rab. Rab, da mu malo pomagaš, ne? Boš mi še pol mu razložil. A ne? No, in če si te telovadbe sposoben, to je vaja v sočutju. Takrat se pač prisiljen si stalno uživljati v ta otroški svet, ki je največkrat zelo podoben tvojemu svetu, ko sem ben ni uživljal vanga, in v bistvu narediš, zdraviš dve stvari. Zdraviš sebe, pa še otroku pomagaš. Zato je recimo stik z otroki, stik s starejšimi, stik z ranljivimi. To so sama, rekel, najbolj plodna področja, kjer lahko gojiš to sočutje. Vedno znova. Ne? In jasno, potem te preseneti, ker že misliš, da si se vsega naučil, vidiš, da nisi ne, otrok je pa jezen ali karkoli. Skratka, to je ena telovadnica. Medčloveški odnosi so telovadnica za sočutje, če so v enem takem varnem okolju, to pa je nujno. A ne? Da pač se jaz ne bojim otroka, da se otrok mene ne boji, da nisva ogrožena od ne vem česa. A ne? Pa se bova že neki
oglasila drug na drugega. Kako smo narejeni, ljudje se oglašujemo drug na drugega, če nam ni treba skrbeti za vse ostalo. Ne, mislim, ali pa nismo pod enim alarmom. Ne. Tako da, ja, se učimo. Učimo se sočutja. Jaz tudi se pravim, sem se kar, a ne, jaz sem bil še posebej trd primer, ne, sem se mogel oranko učiti. Jaz tudi. In pa še iz tega si narediti poklic, ne, da ja ne bi pozabil. Da bi vado, ne. Ja, ja. Lej, še ena zadnja etapa je ostala in to je odpuščanje, ki mnogi že besedo samo odpuščanje zelo uvrščajo v to neko krščansko tradicijo in imajo do tega popolno averzijo. Ne? Tlele sem pripravila neko tvojo misel o odpuščanju, bi jo prebrala, ker je tako pač lepa, v njej je vse zgoščeno. Zapisal si, odpuščanje v prvi vrsti pomeni, da žrtev za prestane krivice ne krivi sebe, da sprejme grozo in bolečino, ki jo je povzročila krivica, da izžaluje izgubljeno in da se ne predaja maščevalnim mislim in tuhtanju. Odpustiti, zdi se mi, da že sama beseda izraža to, da pustimo, da nekaj odide. Ja, ne? Ja. Pustiš, da nekaj odide. In kdaj se tako zabavam, nekdaj se nisem, ker tega nisem bila sposobna oziroma nisem imela te dimenzije razprte, ampak nekdo mi naredi nekaj neprimernega in seveda odreagiram z jezo popolnoma, lahko tudi se razbesnim. Ampak potem me prešine, ej, tist človek lahko zdaj, ne vem, igra košarko, gleda televizijo, cuza vinček in se ima super dober, ne? Jaz bom pa v jezi se imela slabo. Pa zakaj? Za božjo voljo. Ja. In tako izpuhti. Ne? To je, ne vem, da, mislim, da je Mandela rekel, da je to tako, kot če ta zamera, ne, neodpuščanje, ta nepopustljivost, je to tako, kot če spiješ strup, pa misliš, da bo on ga pokončal. Ampak strup si ti spil in pa čakaš, da bo on umrl. Se pravi, tokte je ta jeza razdiralna. To danes so številne te raziskave pokazale, da živeti s tako razdiralno jezo, to ti vnič imunski sistem, to ti vnič stresno odzivanje in si potem bolj dovzetni, jasno, za vse vrste in rakov in bolezni in tako naprej. Se pravi, že fiziološko, biološko gledano je jeza taka jeza, krivica, zamera, maščevalnost, tuhtanje, premišljevanje, zelo nezdravo. Zdaj, problem odpuščanja je v tem, in zato sem tole tukaj tako napisal, da se to v enem stavku preveč povedal, ampak hotel sem to reči, odpuščanje je v bistvu namenjeno tistmo, ko odpušča. Ni namenjeno storilcu. Mogoče mu bo kaj pomenilo, mogoče ne. Mogoče že pokojni. Kaj bo zdaj s tem? Ti si pa spil strup. To je poanta. Ti si spil strup in jasno, zdaj, verska varianta je ta, da moraš to kar nekam dati, ne. Pa ti ben ni povedal, kako. Zdaj, so se tole mečkem bolj razdelali v ene korake in poskušali te dve stvari ločiti. Se pravi, najprej poskrbi zase. Ti ne moreš odpuščati, dokler si žrtev. To ne gre. In dokler si ranjen. Dokler si ranjen, jezen, ne vem kaj. Ali pa celo še se ti lahko to ponovi, ker ta človek še vedno živ in te še vedno ustrahuje. Ti si pač en partner nekoga, ki je nasilen, kako se boš zdaj šel odpuščanje? Čakaj, najprej se zaščiti, ne? Se pravi, ti se moš najprej rehabilitirati, postaviti na noge. To je prvo. Ne? To je bilo recimo vsaj v tem tradicionalnem, krščanskem razumevanju je bilo to preskočeno. Je bilo rečeno, pač odpusti. Odpusti 7x, 70x. Kaj? Aha, hvala. A ne, ampak seveda, to so ene zgoščene modrosti, ki jih je treba, vsaj po mojem, tako malo razširiti, malo analizirati, da vidiš, kaj noter se skriva. Ne? In eno je to, kar ni povedano, je odpustiti ne moreš, dokler si dol, dokler se tega še bojiš. Ker potem se delaš ti moralno vzvišenega, bom odpustil, on mu ne, v bistvu, se mu pa hočeš sam dobrikati, ali hočeš sam imeti mir pred njim, ampak se ga bojiš. Šele, ko boš ti tega človeka videl kot najšibkejši člen, se pravi, kot nekoga, ki je tok ranjen, tok negotov in tok se ne upa nič drugega narediti, kot to, da je tebe mahnil, kot da je tebe krivico naredil, ker je sam ne more nositi,
te svoje nevrednosti ali pa te svoje sramočenosti in je zdaj tep neko škodo naredil, takrat, ko ga bo živel toliko šibkega, takrat mogoče bo pa čas za kaj. Ne rečem še za odpoščanje, mogoče za kaj. Se pravi, najprej se mora to zgoditi. In to je en dolg, dolg, dolg proces, ki ni, ponavadi ni predstavljen, ne? Je sam rečeno, daj odpust pa pet naprej, ne? Ne vemo pa, da se ne da. Dokler si dol, dokler si sužen, služabnik, ponižan, karkoli, no se zadnje tudi v svetem pismu je nekdo analiziral te primere odpoščanja in rekel, pogledajte, nikoli služabnik ne odpusti, tam so take izrazine te, pač iz tistega časa, služabnik pa gospodar. Je rekel, pogledajte, primere, nikoli služabnik ne odpusti gospodarju. Zakaj? No, ne more. Ker je dol. Kdo pa lahko odpusti? Gospodar lahko odpusti služabniku. Zakaj? Zato, ker se ga ne boji. Zato, ker je, vidi ga kot šibkejšega, zato mu odpusti. Ne? V tisti znani paraboli, ne? Ko gospodar odpusti nekomu en gromen dolg, ne? Da, v današnjih razmerah, ne? Milijardni dolg, mu odpusti. In potem ta človek ne odpusti enemu drugemu enega malenkostnega dolga. Ne? Hoče ravno to povedati, da on ni ponotranju tega dolga, ni se počutil, da sem pa tudi jaz gor, ampak je še vedno dol bil. Se pravi, gospodar ti odpusti, ti bi zdaj mogel ugorjeti, ok, pride moj kolega in reče, da je tistih 100 evrov, ti ne morem vrniti. In ta ni gor, da bi rekel, ma jasno, lej, si v šibki poziciji, seveda ti odpustim. Ne, ta se še vedno počuti služabnika in ima unga za močnega in reče, ne, uječo z njim, 100 evrov mi ni vrnil. Ne? To je recimo ena taka poanta. Samo je moraš zelo razdelati, da razumeš, zakaj smo se hkrati to kupirali te ideje, pa še dan se upiramo te ideje odpuščanja, ker sem mislil, kaj to je zdaj neko moraliziranje, neka prisila, jaz sem tle v minusu, krivica se mi dogaja, ne vem, škoda se mi dela, a zdaj ne pa odpustim. Ne. Ja, dokaj je v minusu, gotov ne. Ne moreš, ampak ko bo začutil breme tega, breme te jeze, breme teh ljudi, ko sem mi že vse škodo naredil, daj naredi ten seznam, pa začni s tisti najmanjši pa reči, kako bi bilo živeti brez tega. In boš čutil to olajšanje. Se pravi, tist, kar odpuščanje prinese, sam ta ideja je ena suverenost, dobil boš nazaj eno svobodo in ljudi boš videl kot šibke, zato so te prizadeli. Ker so šibke, ne zato, ko so močni. In ko boš to, ne, se pravi, to je, ne da bi se zdaj ti postavil nad njih, ampak to bo hkrati, ko boš ti začel razmišljati, pač najprej o svoji bolečini, potem mogoče celo v njihovi, se bo zgodila tale sprememba. Ti boš videl, a jaz sem nad to bolečino. Sej, oni sem jo sam zato dal, kaj sami ne morajo nositi. A ja, ok, to pa lahko nosim, v redu. Sej, zdaj škoda že narejena, zdaj pa lahko odpustim v tem smislu, da ok, ne zameram. Zakaj? Ja, ker vidim tega pretepenega fantka, ker vidim to punčko zmanipulirano ali ne vem, zlorabljeno in zato je tudi mene tako zlorabljeno. Razumem. Ok. A ne, tako. To je en zelo globok, zelo občutljiv proces, ki se potem rekel, ampak se res odvije, to pa so raziskave pokazale, v človeku v notranjosti se dejansko zgodi eno tako olajšanje. In to, drugače bi odpuščanje že zdavno izginilo iz našega repertoarja, če ne bi prineslo in vedno tudi v raznih družbah, kulturah so imeli posod neke rituale odpuščanja prav zato, da so rekli, dajmo začeti na novo. Dosti bilo. Jaz sem doživela to brez tega, da bi zdaj govorila odpuščanje. Ne? Doživela ja. Sem kot zelo samodejen naraven proces. Aha. Namreč, ko so bile zaceljene tiste rane, ki so bile ključne, res zaceljenje, se je samodejno zgodilo to, da sem drugo osebo bila sposobna pač sprejeti tako, kot je, pomeni nedoraslo, šibko, nezrelo, ne? Ja. Brez kjerihkoli etiket, nič ne sodeš plus minus, kako je pa lahko to naredila, ne ta oseba, kako ja. Pa je lahko to naredila, ja. Kako pa... Pač nič od tega. Enostavno vidiš osebo v njenem, kako bi rekla, psihofizični razvojni fazi. Ja. Ki je lahko zelo nizka ali pa karkoli pa že. Ne? Enostavno se je zgodila čist samodejno ta sprostitev, ne? Ki smo ji očitno mi dali ime odpuščanje. Ne? Ja, ja. Ampak to je popolnoma naraven, ja. Samodejen proces. Ne? Lahko da je. Ne?
Lahko pa ne bi šlo v to smer. Jaz mislim, da pravijo, dobro si to omenila, zato ker pravijo, da v družinah dejansko se to zgodi. Recimo, starši stalno odpuščajo otrokom. Zakaj? Ja, kaj ga vidi kot šipkejšega, pa nekaj narobe naredil, neče, ma jasno, lej, pač si bil, ne vem, utrujen, ti ni bilo to prav, ja, pa si pač sestrci, ne vem, kaj si nekaj škoda naredil. Stalno se v tem, ampak ravno zaradi tega, ker je ta, ta razlika je že postavljena, ne? Ga vidiš kot šipkejšega, razumeš razloge, zakaj je nekaj naredil in mu ne prepisuješ neke zlobe, neke ošabnosti, neke oholosti. Drugo je pa seveda potem v odraslem svetu, ne, kjer je pa treba kar malo se potruditi, da vidiš tega, bom rekla, narekovajih, otroka v nekom, kot je naredil škodo in takrat se sprosti. Seveda, ampak da bi to se zgodilo, je v odraslem svetu moraš kar skozi en proces. V tem otroškem, recimo je pa, mislim, ali pa v tem, otrok starš je pa dosti bolj naravno, da ga vidiš, jasno je, pač je šipkejši, ima manj možnosti in nič hud ga ni hotel. Ne? To so te temeljne, mislim, kar si tudi rekla. Nič hud ga ni hotel, pač mogoče takrat pač tako ravno, mogoče danes ne bi več tako ravno, takrat je bil tako prizadet, ali pa to je njegova stalna rana, ker zdaj vidimo, da se ponavlja v teh okoliščinah, v teh, v službi je tak, doma je tak, ja, ne, nisem jaz osebno, nisem spravil name osebno, ampak je pač tak je. A ne, in to je tist, kar naredi. Zelo naravno, ja, imaš prav. Zelo naravno pridemo do tega. Tomaš, jaz tako zelo upam, da sva danes kakšne mostove zgradila med vsemi nami, ki smo različni si. Ampak za konec bi te prosila samo še kakšne tvoje misli, predloge, sugestije, kako ustvarjati te mostove v naši družbi med vsemi nami, ki smo si različni. Ali pa tudi med unimi, ki si niso, ampak most je potreben tam, kjer so razlike, ne? Ja, ja. Skratka, kaj bi ti svetoval, kaj bi ti uspodbudil, kaj bi ti krepil? Ja, jaz bi tako na prvo žogo bi rekel, učiti že v šolah, brati otrokom ranljive zgodbe. Se pravi, dnevnik Ane Frank ali pa one Helen Ber, tudi en dnevnik recimo študentke. Dajmo se napajati pa iskati besede pri ljudih, ki so bili ranljivi, pri ljudih, ki so bili prizadeti, se mi zgodila krivica, recimo so celo znali odpustiti kašni, dajmo to, dajmo se v tem duhu, preko kultivirati. To se mi zdi, da je nujno. A ne, da, ne gledamo serije, ne otroci gledajo serije, ne, danes so vsi, edina kultura, ki jo imajo, so serije. Ne, je. Potem pa še recimo, nema zdaj bi jim dal brati, kaj res ranljivega in kvalitetnega, se še v šoleh reče, ja, morajo tudi malo tega spoznati, pa sem da pol literatura, kaj jaz mislim, da jim nič ne prinese. A ne, tako da jaz bi zelo na to, dobra, zdaj šole ali pa kot drugot, zelo bi jim svetoval, se pravi, branje, pogovarjanje, debatni krožki, kakšne okrogle mize, kjer se najbolj kvalitetno v literaturi ali pa v dramatiki, v glasbi in se v tem napajamo in v tem govorimo. Se pravi, umetnost, ki je doskrat zna zelo dobro povedati, se nas dotakniti tam v teh mehkih čustvih, a ne, in nas bo povezala. Jaz to tukaj vidim eno preko, dosti elegantno pot do tega, da na stole, da serije in pa, pa te novice, da nas to čisto not ne posrka. Ampak da se zasidramo v tem, dobro, dajmo hoditi v gledališče, lepo bomo naredili, ne, te za šole, bolj maje, bomo naredili take predstave, ki so, a ne, ki se nas dotaknejo. Tisto, kar je najboljšega, danes, koliko sva začela s tem, a ne, danes imamo, reko, milijardo ljudi, pa več milijard ljudi, ki prispevajo v internet tudi najbolj kvalitetne stvari. Poleg vse solate in smeti. Ampak so tudi biseri noter in če mi ne znamo iz te milijarde poiskati biserov in se ob njih napajati in se učiti, a pol nam pa res ni pomoči. Mislim, da nam je, ne. In da to vse dogaja. Hkrati, rekel, je to, kar ti praviš, ta preplavljenost, ampak po drugi strani nam je pa internet, pa ta globalizacija omogočil dostop do izkušenj ljudi, do katerih ne bi imeli nikoli. In to so take močne izkušnje, da nas iz te naše Slovenije popelejo, wow, v svetove, ker so ljudje dali skozi mogoče podobno kot mi, so bili podobni poboji, so bili podobne zbrisanje, podobne krivice in se mi zdaj učimo, čakaj, pa ne tako mislno, ampak tukaj le noter,
kako ste vi s tem živeli? Kako ste vi to rešili? A je to sploh rešljivo? In potem nam ljudje povejo zgodbo. To ni zdaj happy end. Nekaj nam povejo. Mi rečemo, zanimiv. To jaz mislim, da je most. Začnemo zanimati za svet drugih ljudi, ki so bili ravno tako prekošli na eno pot te iskrenosti, iskanja enega, ene medsebojne povezanosti in rečemo, se čudimo, se začnemo čuditi temu, da je to možno, ne vem, Martin Luther King, ali pa Gandhi, a kaj vemo o njem? Ne, nič ne vemo, mi pa vemo ti tu vse, koliko ljubic ima, koliko pravim dijanci, kjer ga volka boš zdaj hranil? A boš on mu dejal, a boš temu dejal? Ja, jaz mislim, da moramo temu dejati, tist jahte in ljubice in helikopter, ej, Veš, kako mogoče zdaj, ker si tako lepo to temo še razprl, pa me samo prešinal za zaključek morda. Ena zgodba, ki mene zelo navdihvala, takrat, ki je bila najhujša stiska, je bil Nelson Mandela. Zaprt je bil več kot 20 let, zdaj ne spomnim se točno, natančno, čez 23, 30, ali čez 30. Čez 30 let. Ja, mislim. Nepredstavljivo dolgo. Ja. Ne? Od tega, ja seveda, da je bil več kot tri, ki pa mi je, no skratka, nepredstavljivo dolgo, od tega je bil 15 let zaprt na enem otoku v neki celici, ki je bila velika tok, da če je stegnil roke, tok je bila široka in dolga je bila tok, kot je bil on visok. Se pravi, Takrat, kaj najhujše mi bilo v življenju, sem samo razkrečila roke, zato, kaj meni to pomenilo za Mandelo, so bile 15 let to dimenzije prostora, v kjermu je on se gibil. Ja. To je nepredstavljivo, osko in omejeno. In rešvala ga je neka pesem, ne spomnim se zdaj, kjera točno, ampak neka pesem, ki si jo neprestano pač recitiral. To se pravi, pesem, ki je srž neke lepote, tenkočutnosti, globine, ne? Neke bivanske, kako bi rekla, globine. No? In je potem pač s pomočjo te pesmi, takrat je bilo njemu najhujš preživel ta huda stanja. No, 15 let v takih omejitvah in ko pomislim samo na to, razkrečem roke, ni mi hudega. Ja, ja, še. Mislim, in če je on imel to moč, pomeni, da je vsak človek lahko to moč aktivira v sebi, ker če ima en to moč, pomeni, da je človeku inherentna. Ne? Pa ima vsak, če ima eden. Se pravi, jo lahko aktiviramo takrat, ko smo v najhujšem tudi mi sami. No. Evo, to je moj zaključek. Čudovito. Tako da, Tomaž, srčna hvala za tvoj obisk, za vse to, kar si podelil z nami in seveda bi debatirala še nadaljne dve uri. No? Tako da upam, da se še kdaj srečava in še kaj drugega podeliva. Lepa hvala tudi za povabilo. Hvala.